Dobro jutro, se slišimo? Lepo pozdravljeni v mojem imenu, sem Peter Ribarič, odgovorni urednik revije HRM. Dobrodošli na kreativnem zajtrku revije HRM, ki ga danes gosti podjetje Transformacija. Dobrodošli tudi vsi... Se kaj sliš? Se v redu sliš? Dobrodošli tudi vsi, ki ste z nami prek spleta. Dobrih 120 se vas je prijavilo, tako da upam, da se me sliši. Bom zelo vesel, če bo kdo kaj napisal tudi v chat, da je tehnika štima. Še bolj bomo pa veseli seveda tudi vprašanj. Tako da vsi, ki ste z nami preko spleta, lepo prosim vprašanja zastavljajte preko funkcije chat na naši platformi Konfiva. Vsi, ki ste pa z nami v živo, lepo dobrodošli, pa vas lepo prosim, preprosto dvignite roko, se predstavite pa vprašajte. Zaradi naših udeležencev, ki so z nami preko spleta, bomo to vprašanje vedno tudi ponovili, da se sliši, kajti drugače žal tehnika tega ne zajame. Današnji dogodek torej gosti podjetje Transformacija. Transformacijo sestavlja ekipa izkušenih koučev, trenerjev mehkih veščin in razvijalcev človeških potencialov. Njihovo poslanstvo je podpora vodstvom in kadrovskim službam pri strateškem razvoju zaposlenih in organizacij. To uresničujejo s programi razvoja vodstvenih in prodajnih kompetenc ter podporo pri doseganju želenih rezultatov organizacij. Do sedaj so uspešno podprli že več kot 200 slovenskih podjetij. Pa dovolite, da predstavim današnje goste. Z nami, najprej damo predstavo, je Ilijana Šuligoj-Javornik. Ilijano, mislim, da praktično vsi poznate, Ilijana je HR strokovnjakinja z bogatimi delovnimi izkušnjami v visokotehnološkem in mednarodnem podjetju. Je samoinicijativna in k rešitvam usmerjena strokovnjakinja, direktorica kadrovskega področja v družbi RLS Merilna tehnika. Ta družba je že vrsto let prepoznana kot ena najboljših zaposlovalk v državi. Osebno me je najbolj, rekel, impresioniralo njihov odnos do sodelavcev. Tudi če sodelavec iz RLS Merilne tehnike odide, z njim ohranjajo odnose. In ne boste verjeli, marsikdo se tudi vrne. Ne, to je nekaj, kar je tako tudi kaže na to, da jemljete, da ste kot ena velika družina, pravzaprav. Ne, v bistvu že zelo velika. Ne, zelo, zelo velika družina. V družbi je odgovorna za razvijanje in vodenje HR procesov ter podporo vsem procesom v podjetju v tranziciji iz srednje velikega v veliko podjetje. To podjetje se namreč zelo hitro razvija. Še vedno pa se osredotoča na to, da ohranja in razvija, pomaga ohranjati in razvijati inovativno ter vključujočo organizacijsko kulturo. Dobrodošla. Drugi gost, Peter Kosin, pozdravljen, je v podjetju Ineja zaposlen od leta 1994, od leta 2010 pa je generalni direktor te družbe. V tem obdobju se je število zaposlenih stalno povečevalo iz 40 v času, ko je postal direktor, na več kot 100 zaposlenih. Pod njegovim vodstvom Inejo odlikuje izjemno nizka fluktuacija. To področje vaju pravzaprav zelo združuje, ne, tudi, ne. Se pravi, obe družbi sta poznani po tem, da ljudje ne grejo dlih radi iz tam, ne. Tako da, podjetje pa z obsežnim znanjem postavlja standarde odličnosti na področjih industrijske avtomatizacije, digitalizacije in energetike. Sodi tudi med večje slovenske izvoznike. Je na top 100 slovenskih izvoznikov. S praktično plebiscitarno podporo pa je tudi demokratično izvoljeni direktor in jo usmeril na pot lastništva zaposlenih. Se pravi, so eni prvih v Sloveniji, če ne čisto prvi, ne, ki ste ustanovili zadrugo, preko katere ste vsi zaposleni, ki so najmanj eno leto v podjetju, ne, lastniki, so lastniki podjetja. Sem prav povedal. In zadnji, a ne nazadnje, Miha Bavec, dobrodošel, pozdravljen, hvala, ker nas gostiš. Miha Bavec je vrhunski poslovni trener, coach, specializiran za razvoj vodij in organizacij. Je ustanovitelj in direktor podjetja Transformacija.
Njegova strast je podpora posameznikom in podjetjem pri uvajanju boljših načinov in metod, potrebnih za rast, razvoj in napredek. Že več kot 200 uspešnim slovenskim podjetjem je pomagal njemu in njegovemu timu, njihovim timom pri gradnji učinkovitih procesov, razvoju kompetenc, vodi, prodajnih kompetenc in ostalih kompetenc. Skozi izkušnje naših treh zanimivih sogovornikov bomo spoznali, kaj je tisto, kar potrebuje sodobni HR za učinkovit proces organizacijskega razvoja in rasti podjetja. Zakaj je pri organizacijskem razvoju razvoj funkcionalnega voditeljstva prednostna naloga? Spoznali bomo tudi, kaj to pravzaprav pomeni funkcionalno voditeljstvo. Tu bom Miho prosil za podnapise. Kaj vodstvo podjetja potrebuje v HR-u takem procesu in pa praktične izkušnje ter nasvete naših gostov, kako pristopiti k temu? Miha, za uvod bi te prosil, da morda podaš en svoj pogled na organizacijski razvoj in podporo, ki jo lahko in mora HR nuditi organizaciji in zaposlenim pri tem. Morda pa za provokacijo začnem z definicijo organizacijskega razvoja, ki mi jo je ponudil ChatGPT, ne? Model 3.5, se pravi, ta najcenejši brezplačni model. Organizacijski razvoj, se sem dal tudi 4.0, nisem šparil, ampak je pa predolg in se vam ne bi dal poslušati odgovor. Organizacijski razvoj je proces načrtnih sprememb znotraj organizacije, ki so usmerjene v izboljšanje njenega delovanja, učinkovitosti in uspešnosti. Ta proces običajno vključuje različne dejavnosti, kot so analiza organizacijske strukture, uvajanje novih sistemov in procesov, razvoj zaposlenih, spodbujanje inovativnosti ter izboljšanje organizacijske kulture. To pravi generativna inteligenca. Miha, izvoli. Peter, hvala za tako lepo uvod in predstavitev, uvod v ta dogodek. Zdaj bi rekel tako, da ChatGPT ima seveda prav, a ne, to, kot je napisal, je res. Bi pa najprej mogoče kakšen stavek namenil transformaciji. Ne, pri moji predstavitvi si naštel, navedel, pri kolikih podjetjih sem aktivno sodeloval, razvijal time in podobno. Vendar ni to čisto res, a ne? Ne ta številka, ampak to, da sem to delal sam, a ne? Se pravi, v transformaciji me obdaja na skupina čudovitih sodelavcev, a ne, ki so zelo, zelo pomembni, ker obravnavanje teh organizacijskih sprememb in procesov je en velik zalogaj, ki ga seveda samo ena oseba ne more, ne samo, da ne rečem, težko bi ga bilo, ampak ne more ga izvajati, a ne, in sem zelo vesel, da imam res okrog sebe en tak fajn tim posameznikov, vsak je edinstven, vsak je zelo zauzet. Se mi zdi, da smo uspeli na tako super energijo tukaj stvoriti, da se seveda tudi to potem odraža pri tem, ko smo skupaj ali pa pri tem, ker vsak dan delamo, a ne. In že tle je en razvoj potreben, a ne, prej so se pogovarjali o neki dolgoročni usmerjenosti, a ne. Jaz kot seveda vodja podjetja imam to usmerjenost, a ne, sem res vesel, da je privlekla ta moja usmerjenost za to ekipo, ki okrog mene in skupaj sodelujemo pri teh organizacijskih razvojih. Tako da je hvala vam sodelavci, sem tudi vesel, da ste danes tukaj. Tako da to je prvi pogoj, a ne, da lahko v resnici tudi mi potem dobro delamo, ne. Kar se pa tiče potem tega organizacijskega razvoja, ki je vprašanje, ne, bi se pa seveda strinjal z to definicijo, ki je umetna inteligenca ponudila, ne. V samem bistvu, ne, lahko bi še bolj skrčil, bi rekel, da je organizacijski razvoj namenjen vzpostavitvi ali ohranitvi ali povečanju učinkovitosti, a ne. Zdaj, moram pa reči, da je učinkovitost ena vrednota, en pojem, ki je v slovenskem okolju zelo, zelo pogosto nerazumljen, a ne. Recimo, če gledamo vrednostne sisteme podjetij, ki jih tudi javne objavljajo, kaj pri njih pomembno, a ne,
skoraj nikjer še nisem opazil učinkovitosti kot vrednoto. In tudi zanimiv, recimo, kontrasten izkušnja. Enkrat sem bil kot gostujoči coach en od petih na kongresu Združenje menedžer, to je bilo nekaj 7-8 let nazaj, ne, in smo imeli eno 5 coachov, ne, se bo vsak imel okroglo mizo, okrog 15 udeležencev, in jaz sem svojemu mizju dal naziv učinkovitost kot simptom zdravja organizacije. A ne? No in prvo vprašanje, ki sem ga podal tem menedžerjem, je bilo, kakšen je vaš odnos do učinkovitosti, in mi je na nek način se dotaknilo, ker sta samo 2 od 15 rekla, da se jim zdi to pomembno. Recimo najbolj ekstremen odgovor je bil pa enemu direktorju, ki je vodil takrat organizacijo s 320 ljudmi, in rekel, da se on s tem nima časa ukvarjati. A ne, v resnici pa to samo bistvo tega, kar bi se mogel tak direktor, s čemer bi se mogel direktor ukvarjati. Ne. Zakaj je ta učinkovitost? A ne? Najte, učinkovitost pomeni naslednje. Ne. Če imate vi, ne vem, 300 ljudi, 100 ljudi, 550 ljudi, a ne, je tisto, da na koncu procesov, tam, ko dostavljamo rezultate kupcem, lastnikom, zaposlenim in tako naprej. Na podjetje, če gledate, ima izredno veliko rezultatov. Ne. Niso samo neki poslovni, pa tudi te niso samo, so zelo pomembni, seveda. Ne. Recimo v podjetjih imamo lahko tudi cilj, da imamo dobro klimo, da ljudje pripadni, da ostanejo, da ni absentizma, da smo dobri v selekciji in uvajanju kadrov v podjetje. Ne, to so zelo pomembni. Tudi, če uporabljamo avtomatizacijo, robotizacijo in umetno inteligenco, bomo vedno rabili en del ljudi, ki bo z nas temu ravnati. Na, ne? In se pravim, potem imamo itak te procese, kjer nastajajo naši produkti ali pa storitve, na, ne? In imamo tudi potem poslovodske procese in podobno. In če recimo vzamemo neko podjetje, ki ima, ne vem, 500 zaposlenih, a ne? To vse skupaj na koncu deluje. A ne? In da vsi ti rezultati odfunkcionirajo, tako, kot je potrebno. Ne? To je, ni nikoli na ključje. Ne? To ni Božja milost ali pa zvezda, pod katero je podjetje nastalo. Ne? To je vedno posledica tega, kako to podjetje vodimo in menedžiramo. A ne? In lahko paste, da, a ne, ponovno, tako, kaj jaz ne morem sam ne vem, z 10 podjetji, ki imajo skupaj, ne vem, 3000 ljudi zaposlenih, izvajati proces organizacijskega razvoja, tudi v enem podjetju, ki ima 550 ljudi, ne more sam en vodja pravzaprav vsega tega determinirati. Ne? In zaradi tega vemo, da je ključno, ne? Da pri, se pravi, pri usmerjanju, koordinaciji, vodenju, motiviranju teh procesov, ne, da se dinamika dogaja, da pride nekaj do realizacije, da se nekaj zaključi, da se doseže nekaj, da dosežemo rezultat, rapena širša skupina ljudi za tem stati. Ne. In običajno, vsaj jedro tega, za katere bi to pričakovali in del njihovih funkcij, je vodstvena linija, ne, se pravi ta vodstven kader. Ne. In imamo ogromno podjetij, ki nekaj od tega ne deluje. Recimo, mi to lahko vsak dan vidimo, kako recimo v nekem podjetju imajo težave z iskanjem kadrov. V nekem drugem podjetju dobijo kadre, pa imajo težave z onboardingom. V nekem drugem podjetju imajo težave z doseganjem recimo poslovnih rezultatov, recimo pa z dobička recimo. V nekem drugem podjetju imajo težave v proizvodnih, v kakovosti in podobno. In rezultati ne nastanejo po čudežu, vedno nastanejo zaradi angažiranja nekaterih ljudi. A ne? In to je tisto mogoče, kar ChatGPT ni omenil, a ne? Se pravi, je vezni člen med to učinkovitostjo in uspešnostjo in vsemi temi procesi, ki jih ChatGPT omenja, so pa vodje. A ne? In delujoče vodenje, to je neko poslovenjeno, funkcionalno vodenje, slovensko bi rekli, delujoče vodenje, je tisto vodenje, a ne, ki zmora neke strateške ideje, ki jih vodstvo sprejme, udejanjiti v realizacijo. Ne. Veste, lahko bi rekel, jaz pravim, imamo zelo preproste logike. Ne. Recimo, v življenju smo lahko uspešni ali pa neuspešni.
Jaz sem recimo videl, ko se eni ljudje jezijo, ja, ta uspešnost, skozi govorimo o uspehu, zakaj moramo biti vsi uspešni, ne? A veste, biti uspešen je del osebnostnega zdravja, ne? Recimo, lahko je nekdo študent pa reče, je študiran, sem meni vse, če pogrnem, a ne? Če bi bil to, ne vem, moj otrok, ne bi bil prav vesel tega slišati, a ne? Bi bilo dobro, da bi rekel, študiram in moj cilj je, da uspešno zaključim študij, a ne? Recimo, ne vem, če si starš in imaš otroke, lahko rečeš, ah, briga me, kaj bo z njih, a ne? Ali pa rečeš, ne, jaz želim, da sem pri svoji vzgoji uspešen, da bo moj otrok pri, ne vem, vsaj pa 24 letih odrasla oseba, ki zmore samostojno funkcionirati, a ne? Se pravi, odločitev je to, da si uspešen ali pa neuspešen, ne? In pri vodenju podjetja isto, ne? Se pravi, in uspešnost in učinkovitost sta zelo tesno povezana, ne? Praktično sta v korelaciji in ne morete imeti uspešnih podjetij, če ste neučinkoviti, a ne? Ali pa rekel, jemljete stran od uspešnosti, a ne? No, in zato pravim, da je ta ves med tem, da imamo mi eno veliko skupino ljudi, a ne, recimo 500 ljudi, 300 ljudi, 100 ljudi, 45 ljudi, ki more skupaj nekaj narediti, a ne, in vse te silne procese, ki so noter združiti v neko delojoče organizem, ki na koncu generira rezultate, te spektar rezultatov, ki so potrebni, temu rečemo učinkovitost, a ne. In lahko bi videli, da pravzaprav tudi učinkovitost, tudi ki enkrat dosežeš, ni nujno, da bo čez 3 mesece še, da bo drugo leto še in podobno. Zato je to tak ongoing proces, ne? Se pravi, stalno v življenju nekega podjetja rabimo opazovati, če je tisto, kar delamo delojoče, funkcionalno, če ima efekt, kot ga potrebujemo. In potem avtentično zelo manjka, no? Tako da to je organizacijski razvoj. Sestava panela je skrbno premišljena. Tako da z nami je generalni direktor družbe, uspešne družbe z več kot 100 zaposlenimi, kar kaže že na to, da so določene, bi rekel, nivoji vodenja vzpostavljeni, da je več ekip, da je ta, ko bi rekel, kompleksnost zadosti izražena, in HR direktorice, ne? Se pravi, dva vidika bomo gledali. In pa začnimo na začetku, pri vrhu, ne? Ko se kot direktor odločate, v resno razmišljate o tem, da je organizacijski razvoj potreben, kaj je še korak pred tem? Kaj je tista, recimo, bi lahko temu rekli, bolečina, ki jo pravzaprav to rešuje, ta organizacijski razvoj? Mogoče z vašega vidika konkretno. Ja, hvala. Kaj bi rekel tukaj? Pazi, kaj si želiš, a ne? Mi smo si želeli, da bi zrastli, pa da bi bili uspešni, a ne? Potem smo zrastli, pa nismo bili toliko uspešni, kot smo si predstavljali, da smo lahko. Potem smo ugotavljali, da pravzaprav se nam ponavljajo neki vzorci, ki ne pripeljajo do rezultata, ki smo si ga zamislili. Zrastli smo seveda iz manjše skupine, kjer smo bili vsi povezani, a ne, smo se lahko na dnevnem nivoju vse dogovorili. Pa, ko zrasteš, pa to ne gre več tako, samo tega ne prepoznaš, ker dodaš, pride še eno, pa še dva, pa še eden, a ne, se ti zdi, da rasteš počasi, organsko, lepo, a ne, vse urejeno, potem te pa stvari presenetijo. Tudi HR funkcije nismo imeli pravilno postavljene, a ne, nismo dali podpore, nismo izobraževali, vodje smo postavljali na osnovi ne kompetenc, ampak na osnovi občutka, da se nekdo se je izkazal, a ne, zdaj pa je lahko vodja. Tako da nismo posvečali pozornosti tem procesom. Ko pa prideš do neke velikosti pa kompleksnosti, je pa definitivno se izkaže, da je to napaka. In da zgubljaš učinkovitost, in to se pač pozna na vseh nivojih. Tako da tu je bila bolečina, da nismo dosegali tistega, kar smo vedeli, da lahko, in so se nam določeni pojavi ponavljali, in kljub temu, da so bili vodje zavzeti in so se trudili, nismo uspeli najti recepta, kako pa odpraviti te
kot Miha prav, nefunkcionalne pojave. Ja. Uh-huh. Ja. In gre zdaj že v naslednjo levitev, ne? Že dalo uh-huh. več levitev skozi. Več levitev, ja. Kako lahko HR pri tem pomaga? Ja, zdaj prvi pogoj je, to, kar ste že omenil, a ne, da je HR vključen v strateške pogovore in v strateške odločitve. Tukaj se mu odprejo vrata, da sploh lahko kaj pomembno prispeva. Ne? Jaz mislim, da to, to je več ali manj že skoraj vseh podjetjih nekako razumljeno. Najverjetneje so potem odtenki, kako to gre. Ampak mogoče ena zanimivost, ne vem, pri kateri številki zaposlenih ste vi začeli resno razmišljati o tem, da bo treba nekaj narediti. Vprašanje, kaj je resno. Vprašanje, kaj je resno, ja. To lahko rečem, da, da HR običajno pred vrhnim vodstvom začuti, ker ima več kontakta z zaposlenimi, kdaj bi bilo zrelo nekaj narediti, neko spremembo v organizaciji, v usposabljanjih, postavljenih vodi. In zdaj, koliko ima odprta vrata, koliko je slišano, koliko je kompetentno, a ne, govorimo o HR-u, a ne, toliko lahko prispeva. A ne. Seveda, tle je tudi velika mera asertivnosti na mestu. A ne. Tako da iz moje lastne izkušnje lahko rečem, da smo v HR-u prepoznali potrebo enih 25% zaposlenih prej, preden je ta bolečina prišla do vrhnjega vodstva. S čim lahko podpre HR, seveda z vsemi svojimi kompetencami, z vsem področjem, ki ga pokriva kot rekla, svetovalec za področja svoje stroke, a ne, kar je lahko slišano, predvsem pa pri izvedbenem delu. Ne, se pravi, da je sogovornik, ko se pripravlja in da ima potem proste roke ali pa vsaj dovoljenje, če ne polno, tudi aktivno podporo strani vodstva pri izvedbenem delu. To se mi zdi tako ključno. Na dveh točkah bi vaju prosil za malo, da v bistvu malo misel še razdelata dodatno. Eno je, Peter, ki ste omenil, kdaj ste mislil resno, kdaj ste pa zares mislil resno. Kaj je tista točka bolečine, ki vas je spravila, da se odločate nekaj narediti, da ste se res odločili nekaj narediti? Za Ilijano pa vprašanje, zakaj misliš, ne? Zakaj misliš, da HR bolje čuti, kaj se v podjetju dogaja z vidika, zakaj veš, ne? In zakaj veš in čutiš, ne? Da bi to mogoče malo razdelala. In kaj bi moralo vodstvo narediti, da bi morda tudi to senzoriko boljše razvilo? Ja, tako kot je Ilijana rekla, pravzaprav smo resno takrat, ko je HR bil dovolj asertiven, da sem ga slišal. tako, drugač, stalno, vsaj jaz sem tak sodelovala, ne, in pričakujem od zauzetih in sodelovalnih ljudi, da se bomo dogovorili in bo pač zadeva stekla boljše. Ne. Pa pol v nekem trenutku je postalo jasno, da ne bo samo od sebe in da potrebujemo pravzaprav zunanjo pomoč, ki ima več kompetenc, ki jih mi še nismo razvila. Ne. In tukaj je prišla pač ta mejnik, ko me je HR pripričal, da pravzaprav potrebujemo pomoč, da ni treba tople vode odkrivati sam in se učiti iz napak, ker to ni učinkovito. Hvala, to moram priznati, Peter, poklon, ker od direktorjev zelo redko slišim, da kaj ne znajo. Pravzaprav, ne vem, spoh se ne spomnim, da bi daj to slišal. Tako da, poklon, velik poklon, ne, ker če ne drugega se človek boljš počuti, če to pove, ne, pa pa lahko začne rešitev iskati. Sam tega v glavnem ne premoramo. Ne, tako da, poklon. Ilijana, daj pa še na to temo, zakaj veš,
in čutiš, da, da bolje utrip zaznavate, kot bi ga vodje in pa generalni direktor. Zakaj je HR za to bolje usposobljen? Ja, mogoče bi malo popravila drugače, rekla, ne? Drugače. Zdaj, pozicija vodstva ali pa glavnih odločevalcev je, je drugačna kot pozicija HR-a, ne? Vidi se tudi drugače, gleda se tudi mogoče druge stvari, tudi na drugačen način. Takrat, zdaj bom govorila o začetkih. Pri nas so se začele resne spremembe, ker nas je bilo tam okrog 80 plus, predlogi strani kadrovske so bili takrat, ker nas je bilo 60 plus. V podjetju, ki je veliko do 100 zaposlenih, ima kadrovska še vedno zelo veliko stika z posamezniki, ne samo z vodje, tudi sodelavci. In od tam sem jaz dobivala signale, potrebe po malo večji strukturiranosti, potrebe po malo bolj jasno definiranih in pozicijah in zahtevah in mogoče tudi po bolj jasno definiranih procesih, ker nas je res rast, tako ne rečem, prehitevala po levi in desni. V nekem trenutku smo bili na 5 različnih lokacijah in smo najprej morali poskrbeti, da smo prišli vsi pod isto streho, potem smo se lotili pa razvoja organizacije. Tukaj na tej točki gotovo kadrovska prej začutila, mogoče vodstva tega toliko ni bolelo, ker je bila rast, ker je bil posel, ker je podjetje raslo, je bilo uspešno. Ne? Tam v tistih kazalnikih se tega ni videlo. Ne? Potem v nadaljevanju, ko smo postavili to prvo organizacijo zelo dobro in strateško in potem tudi nadaljevali z razvojem, takrat od tam naprej pa potem kadrovska nekako postavi neke ključne kazalnike, preko katerih komunicira z vodstvom, ne, v jeziku, ki ga vodstvo razume in lahko tudi napove, kaj se bo zgodilo, če ne bo, kaj moramo narediti, da bo, ne, seveda vse izhajajoč iz vizije in ciljev odločevalcev, ne, in biti tukaj noter in tak, ne vem, transformator mogoče, ne, in to je tisto, ko pravim, da sem v nekem trenutku prej, gotovo pa drugače, ne? Ker sem v nekih drugih interakcijah. Ne? In je to tudi prav, vsak ima svojo vlogo. Ne? Fino pa je, da se pogovarjamo pa med sabo, ne? Pa da smo slišali. Mogoče sam komentar. Številke so zelo podobne našim. Ja, bi rekel, da tudi mi smo pristopili pri približno 80-ih, pa da pri približno 60-ih je pa HR že začel kaj želje izražati. Ja, ta vloga, ki jo lahko HR ima, ne, da meri utrip posameznikov in organizacije, ne, in gleda to v bistvu uravnavanost ciljev posameznikov, potencialov posameznika za cilji in potencijali organizacije, to je neprecenljiva pozicija, ki jo je pa izziv igrati, ne, ker na koncu se ve, ne, zdaj pač v takih, rekel, ciljno usmerjenih organizacijah, ne, lahko prevladajo tudi določeni cilji, kjer se kadrovsko, rekel, podraja, da je cilj doseganje nekega kratkoročnejšega rezultata, ne, kar potem zgubiš lahko zaupanje zaposlenih, ne. Na drug stran pa, če si pa prevelik advokat zaposlenih, ne, pa ne razmišljaš tudi o trajnostnem poslovanju organizacije, je pa druga težava, pa morda celo tudi službo zgubiš. Tako da tle je izziv pol, kako dejansko to vlogo igrati, ne, kjer si posrednik v tem, ne. Iljana, sem morda prav, ali ne vidiš sploh izziva? Ne vem, jaz mislim, da moram biti vsakmu vodi, najrejš vsakmu zaposlenmu, ampak vodi absolutno jasno, da tam dela za podjetje. Ne? To je ključno. Ne? Ampak meni kot humanistki in kadrovici je jasno, da če ne bo dobro za ljudi, za zaposlene, tudi za podjetje na dolgi rok ne bo dobro. Ne? In tukaj je moje polje, kjer delujem. Ne? Potem z vsem svojim znanjem, ki ga imam, in veščinami in z internim mreženjem, ne, in z zunanjimi sodelavci. Potem tako dost uspešno naslavljamo vodstvo in delujemo. Ampak ves čas je kristalno jasno, da delamo za dobrobit podjetja. Ja, očitno, takrat, ko pridejo na 100, ali?
Hecam se. Tudi manjše organizacije, seveda, pa manjše podjetja, tudi v transformaciji se stalno nekaj razvijamo, pa nas je 9. Tako da momentov, kdaj je do tega prideti, je vedno dovolj. Se pravi, še enkrat podarjam, organizacijski razvoj je namenjen temu, da podjetje učinkovito deluje. In podjetje moramo videti kot skupino ljudi. A ne, recimo, če gledamo neko mitološko zgodbo nekega podjetja, nastane z eno osebo, ki je podjetnik in ima neko idejo, odpre firmo in je lahko sam 2 leti. A ne. In biti sam je nekaj najlepšega na svetu. Ne. Lahko samo tako počneš vse, ko ti hočeš, pa vse po tvoje in tako naprej. A ne. In on ogromen organizacijsko-razvojni preskok se zgodi, ko pride druga oseba. Ali pa 2, recimo. Ne. Dajmo reči, da 2, ker 3 je šele skupina, ne, in več. In tam pa ni nič več tako, ko bi ti sam naredil. Ne. In zapuščanje enega lastnega ega in odpiranje prostora za druge, to je en velik, velik korak, ki ga mora vsak vodja nekje narediti. Pa pri tem ne glede, zdaj ti si firmo ustanovil ali pa si bil en specialist, ki si je dobil ekipo okrog sebe. Ta proces gre vsak. Ne. Tako da bi jaz rekel, to so prvi zametki nekega organizacijskega razvoja. Ne. Potem pa, ko podjetje raste, ne, imeti podjetje s 4 ljudmi je čist drugo kot s 12, ne, imeti podjetje s 25 je čist drugo kot s 12, imeti podjetje s 50 je čist drugo, imeti podjetje s 75 in tako naprej. Ne. Tako da, dajte to zastopati približno tako. Ne. Rast podjetje je kot rast otroka. Ne. In če bi recimo gledali otroka, ki je star 1 leto, 3 leta, 6 let, 9 let, 12 let, vemo, da je to in da druga oseba. Ne? Mislim, osebnost je ista notra, ampak telo se spreminja. Ne? Jaz sem Gorenjec, se veste, kaj za Gorenjce pravijo. Ne? Da nimamo. Ne? In recimo, če kupeš otroku čevle marca, a ne? Da bo imel za pomlad, a ne? Bo je še dober za jesen, a ne? Pa septembra, ko bi šel v šolo, ta malo pride pa reče, premajhni so mi adidaske, rabam nove. A ne? Meni se milo stori pri srcu, ne, ker seveda moram ponovno kupiti nove čevle, ampak po drugi strani sem pa vesel, ker je moj otrok zdrastil. Ne. In tle bi lahko rekel potem, da je to neka prispodoba za organizacijski razvoj. Ne. Se pravi, organizacijski razvoj se ima dosti krati svojo dinamiko, ne, ki jo lahko sili ne sam direktor podjetja ali pa vodstvo podjetja, ampak je recimo lahko povečan obseg naročil, povečan obseg sodelavcev, kompleksnost procesov, ki jih imamo in podobno. Ne. In rekel, vedno znova, ne, ko se znajdemo pred enmo takmo ponovnemu usponu na nekaj, v neko širitev, a ne, se moramo reorganizirati. A ne. Veste, dobimo kdaj, ker še tako, spomenem na nekem podjetju, več 100 zaposlenih, sem rekel, če imajo vpise delovnih mest, je rekel, imamo 3 leta stare, se ne držijo več, sam brez se s tem ukvarjati, ker se tako skozi novih ljudi prihaja, da je vse drugače. A ne? Kaj nam to pove? Ne? Če recimo 55 aktivnih vodij sploh ne razmišlja o tem. A ne? Zdaj, recimo, da imate neko pisarno, kjer so 3 ljudje z vami zaposleni, pa imajo neko strukturo dela, strukturo nalog, potem pa, da vem, čez 1 leto tam 6 ljudi, ja, vsem se spremeni oblika dela. A ne? Vsi imajo drugo delovno mesto. Vsi počnejo nekaj drugega. Ne? Običajno se pa v podjetjih, kjer tega ne razumejo, dogaja to, da oni 3, ki so že prej delali, še zdaj delajo na polno ali pa še bolj. Oni 3 na novih so pa slabo onboardani, pa tam v bistvu se trudijo kazati, da nekaj delajo, čeprav ne prispevajo v resnici tisto, kar bi mogli. Ne? Tako da momentov, kdaj se organizacijsko razvijati, je res veliko. Ne? Res veliko. Ne. Je pa rekel tako, običajno pa vidimo, da pristopajo podjetja k nam v 2 momentih. A ne. Prvi je, ko imajo res veliko bolečin, a ne, in potem rečejo, to ne moramo pa zdaj urediti, če ne bo. A ne, ker dejansko jih začnejo ogrožati, te njihovi slabi procesi. A ne. In to dejansko prva 2 žrtvi neučinkovitih procesov sta kakovost in dobiček podjetja. A ne. In to, rekel, že po tem dvojem lahko vidite, da so procese neučinkoviti. Ne.
tako tretje se pa potem pojavi nezadovoljstvo ljudi, absentizem, odhajanje in podobno. Ne? In ponovno to podjetju tudi najprej tisti grejo, ki imajo največ za ponuditi, ki so najbolj sposobni, ambiciozni, ker tistem se zdi škoda življenje preživljati v nekem nedelotvornem okolju. Ne? Drug moment pa, ko podjetja grejo rasti, pa dejansko, ko načrtno vodi razvijo nove vizije. Ne? In pa ta ne problematičen aspekt, ampak ustvarjalni aspekt, ne? Kaj nek vodja razume, da ima pred sabo nov cikl, ki ga mora razviti, ne? In ve, da bo mogel povečati kolektiv, spremiti procese, dodati tehnologije. In takrat, rekel, zavestno vstopijo. Ne? Tako preko en hod k terapevtu na fitness, ker more poterapirati neko poškodbo, nekdo pa hoče hod na fitness, ker hoče se razviti nekaj postati. Podobno je tudi organizacijskim razvojem. Če damo prispodobo zdaj na otroka, ne, pa razvoj otrok, zdaj pri razvoju otrok, nekako, pač sem star dveh najstnikov, zdaj najstnica, pač ta starejša bo počas polnoletna zdaj letos in nekako ugotavljam na tem omejenem majhnem vzorcu, ne, majhnem, ne, ni statistično signifikanten, da v bistvu, ko rata mir, ko je vse štima, takrat se pripravlja neurje, ne, in nova faza v razvoju. A je Miha, a je morda tudi v organizacijah kaj tazga, kaj imaš občutek, da je navidezni mir, ne? Pravzaprav takrat se te more skrbeti. Takrat te more skrbeti. Ja, jaz mislim, da je res zelo podobno. Ne? Niti anekdotično, niti ni to magijsko ali pa čudežno, gre za to, da smo ljudje dinamične bitja, ki živijo v dinamičnem univerzumu. Ne? Recimo, če poznamo tisto izraz poetov, ki govorijo, sprememba je edina stalnica univerzuma. Ste slišali to? A ne? Fiziki bi pa rekli, da je sprememba lastnost univerzuma. A ne? Mogoče še bolj objektivno trdo te prizemlji, ko to dojameš. A ne? In rekel, zaradi tega ne moreš biti pri miru. A ne? Ti bi bil. A ne? Spravim, ne, zgradiš hišo, terasa, kupiš sedežno garnituro, si odpreš pivo, se usedeš, prečeš, evo, se bom pa živo, pa prije žena, kaj pa zdaj? A ne? A ne? Že ona je predstavnik dinamičnega univerzuma. Ne? In ti hitro gre potem ta ideja, da bo zdaj naslednje 3 leta sedel na terasi po gobe. A ne? In na vse v podjetjih so tudi obdobja, recimo, ko lahko rečemo, zdaj pa to, nek plato smo dosegali, delo imamo, stranke imamo, procesi tečejo, kadre imamo. Ne? Ampak po mojih ocenah to ne more dlje kot pol leta trajati. A ne? Ker bo, ja, ker dejansko se nekaj začne dogajati. Ne? Prije nekdo od zaposlenih pa reče, zdaj pa vidim, da ne gre dobro, jaz bi pa rad nekaj napredoval, večje plače in kaj. Ali pa pride recimo kupci pa rečejo, mamo, evo, ste fajni, zdaj smo vas prepoznali, dodatna naročila. Ne? Liho se jaz naredil, a ne? Jaz spomenem, kot ena podjetnika sta, mož pa žena, razvila neko podjetje, neke izdelke iz gume za industrijo, neko dobaviteljsko, investirali so, zaposlili so 200 zaposlenih in tako naprej. Totalno na konju, totalna sreča, totalno vse so dosegali. Ko je njihov največji kupec prišel, rekel, tako dobro delate, da hočemo podvojiti naročila pri vas. A ne? In da sta totalno frustracijo padla, ker je to pomenilo dodatnih 170 zaposlenih. A ne? Se pravi, kdo ti potem prinese impuls, ki zahteva ponovni organizacijski razvoj? A ne? In vedno se nekaj tajzga dogaja. Ne? Vedno moramo, da ko je podjetje zelo majhno, pa je vezano samo na lastnika ali pa na unga, ne? Takrat je lastnik entiteta, a ne? On predstavlja entiteta. In če se mu nalup delati, reče ne, tokle bom delal in podobno. Ne? Potem, ko je pa podjetje enkrat veliko, recimo tako kjer RLS ali pa tudi INEA, recimo, ne? Ko ima, ne, vi imate nekaj čez 100 ljudi, vi okrog 300,
A ne, takrat je pa toliko nekih dinamik noter, da tudi slučajno ni več to odvisno samo od enega direktorja ali pa od Iljane, ali pa, ampak pravzaprav je njihova naloga, da prepoznavajo te dinamike in adaptirajo, prilagajajo organizacijo na stop temu. Ne. Seveda so pa tudi dovoljene njihove lastne ambicije, ne. Nismo skoraj samo v nekem modu prilagajanja, ne. Pak lahko tudi sami nekaj kreiramo, ne. Pravzaprav še boljš, ker imamo procese pod nadzorom. Ne. Jaz bi mogoče sam še nekaj povedal na to, kar sta ona naprej govorila, ne, sploh Iljana, te vloge HR-a pa razvoja. Recimo Iljana je tudi kot oseba izjemna, ne, ona te dinamike človeške pozna, razume, jih zna opazovati, tudi sama je izobražena, kompetentna v to smer. Ne. Zato je senzor večji. Ne. Veste, recimo, podjetje ima tri zelo pomembne vire, s kateri bi moglo menedžirati. A ne. Eno je energija, eno je čas, eno je denar. A ne. Govorimo o energiji, ne, o nafti, ki jo imamo v cisterni, ampak o človeški energiji, a ne, ki jo lahko vidimo skozi zauzetost. A ne. Sami vemo, kako, recimo, če rečeš, da ima otroko, daj smeti ven nes, a ne, primeš vrečko, neseš ven, preneseš prazno kanto nazaj, minuto 25 sekund, a ne, če otrok reče, zakaj glih je, sta spet zdaj, ono, a ne, to traja lahko 20 minut, na koncu ti ne se smeti ven. Ne. In ti sporabo minuto 20. Isto je v podjetju, ne, kjer imaš zavzete sodelavce minuto 20, a ne, kjer je nezavzete sodelavce, ne bomo jutri, pojutršnje, čez 3 tedne, čez 4 mesece, ker upaste, če vam kakšen proces stoji, mogoče, kakšen projekt ali kaj tazga. Ne. To je vedno samo odraz nezavzetosti, razumete? A ne, in to, kako so ljudje zavzeti pri tem, kar nekaj delajo, a ne, odloča, kako v ta čas, ki ga imajo na razpolago, integrirajo energijo svojo, ne, pa delo, pa znanje, pa seveda vse ostalo, kar imajo kot vire svoje. In to generira rezultate podjetju. Ne. Vedeti moramo, da v resnici denar sploh ni najbolj pomemben vir v podjetju, ne, ker je posledica tega, kako ljudje svojo energijo in resurse investirajo v čas, ki ga tam preživijo. A ne? In lahko vidimo, da imate podjetja, ki nimajo denarja, pa imajo zavzete ljudi, pa denar pridobijo, pa ustvarijo. A ne? Pa vidite, da imajo podjetja, ki imajo denar, ampak ker imajo nezavzete, neorganizirane ljudi, ta denar porabijo, pa ni novega. A ste opazili, da je to? Ne? No in zaradi tega bi mogli vedeti, da če bi, recimo, jaz eno veliko organizacijo vodil, bi rekel, da imam dva direktorja, ki sta moja leva in desna roka. Leva roka bi bil finančni direktor, desna pa kadrovski direktor. Zato, ker on v resnic vodi najbolj pomemben vir v podjetju. To so ljudje. A ne? In če bi recimo podjetja delala odnosno bilanco, poleg poslovne bilance, bi videli, da bi prihodnost podjetja bolj razumeli iz odnosne bilance kot iz poslovne bilance. Ne, lahko imate neko podjetje, ki ima na dan 31.12. super poslovne rezultate, velik dobiček in tako naprej. Če bi pa poslovni bilanci videli, recimo, da je v zadnjih 3 mesecih, da so se odnosi poslabšali, da 5 ključnih ljudi odhaja iz podjetja, ker so bili nosilci, recimo, prodaje, pa razvoje in podobno, pa proizvodne, pa vam lahko mirno povem, da se bo potem ta inercija za enkrat pa še vlekla, uspešnost podjetja, počas bo pa to prenehali in od marca naprej bojo v podjetju silne težave. In to bo se videti z odnosne bilance, ne iz poslovne. In zaradi tega bi mogli zastopati direktori, da te odnosi, zavzetost, te človeške stvari generirajo rezultate v podjetju, ki jih pa seveda potem preko poslovnih opazujemo, normalno. Ne. No in zaradi tega, recimo, Iljana to res razume. Ne. Res ima to, ta občutek za ljudi pa za te procese, razume posledice, vzročno posledično. Ne. Tako da, rekom tak, kadrovski direktor je tudi razpet med obe dinamike, med humanistično in med kapitalistično. Ne. Ne moramo reči, da to sam zato lepo z ljudmi delamo, da več zaslužimo. Ne, ne tudi res so pomembni. Ne. Ampak po drugi strani pa ne moramo sam skrbeti za ljudi, pa da imajo banane na vhodu, ki pridejo, pa vse bonitete prispevajo, pa ne kot je treba. Ne. Se pravi, kadrovska funkcija je tista, ki menedžira obe te dinamike. Ne. In je pa tako, veste, recimo, da si predstavljate, da imate firmo, ki ima ne vem, 200 ljudi pa 40 milijonov dela in finančnega direktorja imate. In vse, kar on dela, je, da plačuje položnice na banki. Kakšen bi bil to finančen direktor?
A ne? In isto je, če imate recimo kadrovskega direktorja, ki edina funkcija je, da zrihte pogodbe za poslednje in pa obračun plač. A razumete? A ne? In tak ne more imeti občutka za ljudi. A ne? Če pa, ker ni dost upet, ne opazuje, ne razume odnosov lahko, ne? Ali, pa mu, ali pa mu je onemogočeno, da bi to funkcijo razvijal. Ne? In tle je tisto, kar je pomembno, da imamo vodstvo, ki podpre kadrovskega direktorja, da kadrovsko funkcijo razširi na več, a ne? Da se zavede njegova desna roka, da mu pomaga ali pri selekciji kadrov, pri procesih, pri zavzetosti, pri klimi v podjetju, pri kulturi podjetju, pri onboardingu ljudi, pri izvajanju procesov, kot je razvoj vodi in podobno. Ne? Recimo ima tudi eno izobraževanje kadrovska akademija, ki se zelo v kratkem začenja in prav te stvari učimo, kadrovske delavce. Ne? In tudi za vodje je ta izobraževanje, ki dejansko ne razumejo, kako pomembna je funkcija tega, recimo, kar Ilijana dela. Tako da mirno bi lahko rekel, da en tak resničen proces organizacijskega razvoja je skoraj nemogoče izvesti, če management, top management res nima znotraj kadrovske službe resnega posluha in velike podpore, da do tega lahko sploh pride. Ko z vidika HR-ja ugotavljamo, nekako utemeljujemo potrebo po nekih spremembah, ne, je Miha že omenil neke kazalnike, ne, se pravi dobiček, kakovost, fluktuacija. Zdaj, težava teh kazalnikov je, da so reaktivni. Se pravi, ko gre navzdol, si že zamujaš. Kaj so pa morda, Ilijana, kazalniki, ki bi jih pa lahko si nastavili tako imenovani vodilni kazalniki, ki bi ti kazali, da prihaja do težav? In kaj je tisto in kako to komunicirati Petru, generalnemu direktorju? Ne? Houston, we have a problem. Ne? Nikoli nismo imeli kajšnega takega velika zdrsa, ne, da bi lahko tukaj to lekcijo podelila. Imamo pa senzibiliteto za mini alarme. Ne. Zato je potrebno, da ima kadrovska služba zelo dobro mrežo z srednjim nivojem vodi, se pravi z middle managementom. Ti so veliko bolj ustrezni sogovorniki, kadar delamo na preventivi. Se da lepo detektirati stvari. Ne vem, mogoče kakšna manjša reklamacija, ki jo hoče recimo direktor operacij minimalizirati pomembnost, a ne, pa greš raziskati, zakaj se je zgodila. In potem vidiš, da je razlog zato, ker ni medgeneracijskega sodelovanja, ker se pač nekdo ustrašil in ne želi deliti znanja. Ne. Tukaj je recimo lahko dodana vrednost kadrovske. Če je prisotna in če jo zanima, kaj se je zgodilo. A ne. Če kadrovska vidi, da dela v podjetju v nekem trenutku, ko se malo bolj konzervativno zaposluje, pa ima v proizvodni 12 študentov, naenkrat je to lahko recept za eno grdo reklamacijo, recimo. Ne? In mora to potem tudi komunicirati. Ja, se gre, ne? Se gre, kdo jih pa vodi, 12 in se pogovarjati. Ne? Vse tisto, kar se mogoče v kratkoročnem prihranku vidi, je kadrovska, če je čuječa, zmožna videti tudi, kaj se lahko zgodi v minus, če ne ta trenutek, pa naslednji trenutek. To je recimo ena taka zadeva. Kazalniki, ne, tudi če so letni, se jih ne gleda samo enkrat na leto, ne, in potem ugotovi, ne, to se gleda na mesečnem nivoju. Na mesečnem nivoju se spremlja, koliko je viška ur, koliko je odsotnosti, koliko je predvsem nadureno so zelo pomembne, pa ne tiste iz proizvodnje, ampak tiste v razvoju, da se detektira, ki je prevelika obremenitev, se potem skomunicira, je to enkraten projekt, če se nekje pojavlja že 3 mesece, da se potem malo posuportira vodjo pri predlogu za zaposlitev novega sodelovca, čeprav se načeloma zdaj ta trenutek recimo ravno ne zaposluje. To je ena taka zelo dinamična vloga. Ne? Kaj se še spremlja? Pri nas spremljamo zadovoljstvo zaposlenih, spremljamo kakšna je produktivna energija v podjetju, kakšna je, koliko je energije vdobja, da vidimo, kje še mogoče kakšen skrit potencial. Ne?
spremljamo potencial vsakega zaposlenega z orodjem PXT, tudi z, v sodelovanju z transformacijo, predvsem z Ano in z Miho. Ta se mi zdi tudi zelo dragocena, da imamo dejansko skupaj z vodi posameznih skupin zelo dobro detektirano, kje so še kakšni potencijali, koliko so skladni z ambicijami, koliko so skladni z priložnostmi, ki se ponujajo v, v, prihodnjem, v prihodnjih obdobjih. Mislim, ogromno enih stvari je, ki se jih še da mimo teh, ne vem, absentizma in pa, in pa fluktuacije, ne, videti. Ne. Pa tudi fluktuacija, ne, sej, ne, kakšna je to zaželena, kakšna se ni to, da, ne, da, da, da ne sme nihče odideti, ne, posebej, ko, ko enkrat postane podjetje malo statično, ko ne rase več tako zelo, a ne, je lahko čist legitimno, ne, na neki točki, tako da. Ta točka je pomembna, kajti v organizaciji se želimo reševati proaktivno zadeve, ne, proaktivno, in te, rekel, kazalniki, ki jih je Ilijana rekel, omenila, jaz bi lahko nekako v dveh sklopih rekel, da, da združil, eno je zanimanje za posel. Kaj v resnici delamo? Pa to, ali delamo to dobro? Ne? Kaj je omenila reklamacijo? Greš malo raziskati. Ne? Ne, ne vsako, se zato imaš druge ljudi. Ampak vsake tok časa pa tudi se zanimaš. Aktivno se zanimaš za to, kaj podjetje dela. Tudi kot kadrovik. Ne? In ti ni vseen, če je to dobro narejen. To je prva stvar. Ne? Druga stvar, se aktivno zanimaš za za sodelavce, ne? Kako so, ne? Nadure, ne? In take stvari. Se pravi tudi tle gledati, ne? Iz kje so, iz kje to prihaja, ne? Iz kje to prihaja razumeti ozadje. Se pravi to aktivno zanimanje za posel in ljudi, ne? To je ta proaktivni vidik, ki je zelo pomemben, ne? Kajti pol tist, kar je Miha povedal, tist je že, ti ima že orang težave, ne? Če se vidi na dobičku pa na kakovosti, pol se vidi še kje druge in gre hiter lahko samo še navzdol. Pa bi se dotaknili morda naslednjega sklopa, pa izziva, izziva vodi. Ne? Vsaka organizacija, ki raste, rekel, lahko raste le toliko uspešno, kot ima to močno vezivno tkivo organizacije, ki ga predstavljajo v resnici vodje. Ne? Kaj vsak vodja je tudi član nekega tima, vsak vodja nekak ima za pokrit neko področje s svojim timom. Peter, vi ste šli, čeprav razumem, zdaj na neko pot, a ne, da se tudi na tem področju neke spremembe delate, pa če bi morda jih delili z nami, ne, o vzrokih pa tudi zakaj, zakaj ste se tega lotili, kaj delate in kakšna so vaša pričakovanja iz te poti? Ja, začeli smo seveda z izzivi, ne, ki so nas pripeljali sploh do tega, da, da smo se resno pa strukturirano lotili razvoja organizacije. Te v procesu analize, zakaj se nam določene pojavi ponavljajo, smo pač ugotovili, da je zelo pomembna jasnost vlog vodij. Ne, mi smo matrično organizirani, pač smo majhna organizacija in potem vsaka oseba več vlog in če dopustiš, da, da so znotraj osebe konflikti pri odločanju, potem jim pride do, do težav. Ne, tako da to, kar jaz vidim kot ključno, je, da postavimo vloge zelo jasno, ne, se pravi strukturo, kdo je za kaj odgovoren in kdo kaj odloča in da, da s tem naredimo naše procese učinkovite. To je ta, bi rekel, ključna. Seveda je pa kompleksna zadeva, ne? Še vedno nas je samo 100, ne morajo biti si vodje. Ne, tako da v bistvu zdaj to, kar je naša naloga, je, da iščemo optimalno, kako porazdeliti, kakšne skupine, kako so, kako razvrstiti funkcionalne in, in organizacijske skupine. Ne? Da, da stvar optimalno teče. Seveda optimum ni, ne moreš pričakovati, da boš vse najboljše naredil. Ne? Vedno moš nekaj žrtvovati zato, ker imaš omejitve. Ne? Tako da tu je srž zanimivega procesa. Ilijana, kako pa pri vas poteka
Ja. To je tak, reka, res proces. Ne? To je nekaj, ki traja, dokler traja življenjska doba podjetja, ne more biti drugače. Ne? Ali pa podjetje ugasne slej ali prej. Mogoče, če začnem čisto na začetku. Ne? Na začetku, ker je bila bolečina dovolj velika, da sem dobila zeleno luč, da zdaj pa res nekaj naredimo, a ne? Smo se tega lotili zelo, zelo premišljeno, zelo, zelo strateško, pravdarno. Takrat sem povabila k sodelovanju Miho in njegove sodelavce in smo imeli res, smo spostavljeno tako eno tako zgledno sodelovanje, sodeloval je seveda ves čas tudi direktor, on predvsem strateško, organizacijsko, jaz potem naprej pri vsebini in usposabljanjih in je bilo to tako, ne vem, skoraj za kakšen učbenik, kako je bilo to en tak poslovni odnos dolgoročen se je vzpostavil, ki traja zdaj že 10. leto. In od tam naprej, to je bilo zelo, zelo dobro, moram reči, postavljena in organizacija na način, da jo lahko nadgrajujemo, širimo in smo jo takrat pri 100 zaposlenih postavili nekako z vizijo, da bo zdržala 300 zaposlenih in res drži, s tem, da dodajamo nove nivoje, nadgrajujemo in seveda ves čas usposabljamo nove vodje, plus držimo v kondiciji te vodje, ki so šli čez res dobre, dobre treninge vodstvene. Pripravljene imamo v HR-u, poleg seveda kompetence za strokovne profile, ker jih delamo skupaj z vodje, tudi kompetence za vodstvene pozicije. In vsaj določene stvari so srčika ali pa rdeča nit, da rečem, čez vodenje. Ne? Seveda si potem vsak vodja nekako zoblikuje nek svoj stil, odvisno od nivoja, področja, skupine, ki ima narave dela. Ampak nekaj pa je tisto, kar je z strani podjetja določeno. Ne? In to so tiste glavne vrednote, ki tudi držijo našo ali pa oblikujejo našo kulturo. A ne? Integriteta je gotovo ena izmed njih. A ne? Lahko se tudi razjeziš, a ne? Ampak se moraš tudi razjeziti na en tak pravilen, sprejemljiv način, a ne? Če malo karikiram. Tako da na tak način potem temu sledimo. Ne? In predvsem zelo premišljeno, to res ne morem dovolj poudariti, premišljeno izbirati, koga boste postavili za vodjo, preveriti, ali so zdrave ambicije, ali je potencial in potem ponuditi poln suport. Že ko zaposlimo neustreznega sodelavca, ni v redu, vemo, kakšne so posledice. Če naredimo napako pri izbiri vodje, je to na potenco problem, ne krat. Tako da tukaj res preudarno. Ne. Pa pomagajte si z zunanjimi strokovnjaki, ker imajo izkušnje imajo izkušnje z delom z, ne vem, mogoče 10, 20, 100 podobnimi podjetji, so videli napake, ki jih nam ni treba ponavljati, če si dobimo ustrezne svetovalce. Miha, eno recimo vprašanje za tebe, pa da je z moje osebno opažanje tako, recimo čisto na osebni ravni, vidim, da sem bil najboljši vodja takrat, ko sem najmanj o stroki vedel. Ne? To je tako hecen. Se slišam, ampak zdaj izziv, ki ga vidim v tej recimo slovenski mentaliteti, ki izhaja iz neke take obrtniške tradicije, je, da najboljši delavc postane potem vodja. Ne? Najboljši delavc postane vodja, vendar to, da si najboljši delavc, je morda lahko celo ena velika cokla. Vsaj osebno sem jo tako tudi doska doživel. Ne? Tudi na svojih napakah. Tako da, kako pomagati, Miha, nekako organizacijam, da teh napak ne delajo in da dejansko v bistvu pomagajo organizacijam to, kar imate v imenu, a ne? Transformacijo narest, da najboljši delavc preneha biti najboljši delavc in se razvija v najboljšega vodjo. Hvala. Ja, men bi se mogoče tukaj mečkaj skliceval na to, kar je Ilijana povedala, na njihov primer. Tudi pri njej je zelo podobno. Ampak vsem, če ostanem na RLS-ju, tukaj moram reči, da je bil res en velik
privilegij za nas, za naše delo, ker so bili v podjetju RLS pripravljeni se razvoja organizacije in vodi lotec zelo sistematično. Ne. Tako da tam smo tudi res, res lahko naredili, ko bi šlo za učbenik. A ne. Namreč te stvari, recimo, ne, neka organizacija, organiziranost, se pravi kako množica, velika množica skupina ljudi skupaj dela, ali pa kako ne bojo procesi, da bo to delovalo, vodenje, odnosi, to ima vse neko logiko, vse neko strukturo, vse se da pravzaprav predvideti. A ne? A, mi to razumemo tukaj. A ne? In če imamo to priložnost, da se da vodstvo podjetja temu prisluhne in dejansko sledi, a ne? Ali pa se prepusti tem stvarem, ne? Nismo si jih niti mi zmislili, so dejansko povezane z naravo človeka in dinamiko skupin, kama, to je občin človeški pojavi so to. Ne? Potem lahko res ene super zadeve naredimo. Ne? In v, recimo v RLS-ju smo takrat, mislim, da ne 80% zaposlenih s kadrovskimi meritvami na nek način šli poiskati, kdo so ljudje, ki imajo neko osnovo, osebnostno za motivacijsko, recimo, in neke kapacitete, da se lahko vodje. A ne? Zdaj, nekaj ljudi se je tem potrdilo, tisti, ki so že bili, a ne? Smo pa tudi potem poiskali, ali pa nekako poiskali, našli še nekaj sodelavcev, ki bi lahko na njih gradili. A ne? RLS je takrat imelo potem zelo hitro rasti, za 100 na 180 ljudi, ker v letu pa pol dveh so zrastili tako, a ne. No in seveda, ni bila meritev sama po sebi namen, a ne. Mi smo vedeli, da podjetje potrebuje zrast, tudi poslovne priložnosti so imeli in ambicije in svoje plane. In kar so tudi z direktorjem Janezom Novakom kar nekaj časa presedela skupaj in na nek način naredila na nov zamisel, kako mora organizacija zgledati, se pravi ta nek organigram in kup dinamičnih diagramov, zato da so razumela, kako bo, kakšno spremembo bo treba narediti, ne, kako vodstven tim spremeniti v nekako drugo formo, bolj učinkovito, več delegiranja, več rekel, prostora za druge in tako naprej. Ne. Se pravi, smo na nek način predvideli, da bo več vodil. Ne. Potem smo jih šele šli iskati in v naslednjem koraku smo jih potem tudi izobraževali, ne, in moram reči, da spet je bila tukaj idealna pogoji, zato ker je, ker so ljudje, ki so prišli na ta izobraževanja, imeli neko stopno zavedanje in obligacije, ki so tam sedeli, so vedeli, zakaj so tam. A ne? Veste, to je strašanska razlika. Kakšno podjetje, tudi če se loti takih procesov, vodstvo tako skoraj napol vključeno, vse im je ful težavo, vse bi zminimaliziralo, oni nam poskušajo orivati ideje, kako je treba delati. A ne? Sam, če bi njihove ideje funkcionirale, bi žitek bili uspešni. A ne? In, potem tudi tam, kdaj ljudje sedijo pred nam, pa rečeš, zakaj si ti tukaj na vodstvenem treningu. A ne? Ne velika razlika, če nekdo ve, reče, ja, jaz sem strokovnjak, nimam teh kompetenc, vem, da me moja strokovna vloga povozi, ne znam voditi, ne vem, kaj ne delam. In tukaj sem, da se to naučim, da bom lahko to vodstveno vlogo osvojil. A ne? Je čist drugačke čun, reče, jo ne vem, zakaj sem tle direktor me poslal. A ne? To je gromozanska razlika. A ne? In vrele, saj so znali to okolje ustvariti, ki je to zavzetost, zavedanje, obligacijo ustvarilo. Ne? Tako da je ta izobraževalni proces bil res zelo, zelo delotvoren. A ne? No in seveda so potem tudi naprej se z velikimi prispevki Miljane pa direktorja glavnega, a ne, to tudi naprej v procese upeljali, a ne, da so se vse te vloge, kompetence dejansko udejanile, ne, so dali v procesno komunikacijo podjetja, verjetno v meritve, v KPI-je, a ne, to se ne, potem ne skoči kar samo v neko življenje, ne, to je treba dejansko menedžirati, na tem delati znotraj podjetja, ne. Tako da morala se je bilo res tako by the book, a ne. In seveda, kljub temu, a ne, kljub temu, da so kar nekaj vložili v te meritve, v coachinge, v izobraževanje in podobno, jaz verjamem, da se jim je ta vložek postotero povrnil, a ne, ravno zaradi tega, ker so
dejansko razvili eno zelo močno pod strukturo, ne, na kateri potem lahko organizacija raste in stoji. Jaz pravim, da so vodje v podjetju tako kot armatura v betonski plošči. Če ti nimaš armature noter, je pač plošča lahko pol metra. Če imaš dolgo armaturo, je lahko razpon 40 metrov, če hočeš. Ne? Isto je s podjetjem. Ne? Če imaš ti dobro vodstveno strukturo, potem ti podjetje lahko raste, obstane, je stabilno, procesi so stabilni in podobno. Ne? Tako da ta primer je zelo dober. No? Recimo, zato sem se nanga tudi le ozirom. Okay? Vprašanje bom dal, tako da vam dam čas, da razmislite in pa prosim vaše vprašanje, da me malo rešite. En od, Ilijana, omenila si neprave motive pri morda kandidatih za vodenje, pretendentih za vodstvena mesta. Zdaj, rekel, v moji mladosti, ko sem se vključil na trg dela, je bil en tak zelo enostaven neprav motiv, je bil plača. Ne? Se pravi, če si hotel pridobiti višje plače, si šel v vodenje. Ne? Gotov narobe za vse. Vendar, zdaj, marsikatere organizacije so to spremenile, a ne? Se pravi, da lahko napreduješ tako po strokovni, kot po obeh linijah, lahko priješ do dostojne plače. Kako vi na to gledate? Ne? To je vprašanje za oba, pravzaprav, ker vi ste tudi izredno močna organizacija, ki temelji na znanju vseh. Ne? Ja, ta stvar je že zelo dolgo, že od začetka zelo dobro pokrita, ker naš ustanovitelj, lastnik podjetja in še vedno direktor Janez Novak je inženir in ceni strokovno znanje in so bili dobri strokovnjaki v podjetju vedno zelo dobro cenjeni, vsaj tako kot vodje, kaj še tudi bolj. In vsi razumemo, zakaj, tudi vodje. To sploh ni bila nikoli stvar debate v podjetju. Moram tukaj na tej točki še eno stvar izpostaviti. Ne, nikoli ne bi mogla ne jaz, ne kadrovska služba v podjetju, RLS-ju živeti na tak način, če ne bi bilo posluha strani direktorja Janeza Novaka. To je... Čisto razumem bolečine tistih, ki niso slišani in ne morejo, ne glede na to, kakšen potencial imajo, nič narediti. Ne. Nezdrave ambicije niso samo takrat, ko odkrimo, da nekdo zasleduje više plačilo. Nezdrava ambicija je tudi, kadar je ambicija samo po sebi, ko nekdo pričakuje od vodstvene pozicije nek prestiž. Ne. Zdrava ambicija je tista, ko nekdo ve, da kaj bi bilo treba narediti in želi priložnost, da to tudi naredi. In bo potem tam ostal toliko časa, dokler bo lahko to tudi realiziral in spravil življenje. Če gre nekdo na pozicijo samo zato, ker si želi pozicijo, bo naredil vse zato, da bo tam ostal. Ne? In to ni zdrava ambicija. Ne? To je kar fino, če smo sposobni detektirati, kaj stoji za tem. Ja, zdrav je, jaz ne bi nikoli problematiziral nobene od teh ambicij, recimo. Vsi vemo, da je z vodstveno pozicijo prihaja družbeni status, prihaja večja plača, prihaja neki privilegij. To je na strani vodje legitimna motivacija. Ne? Tisto, kar je problematično, je delivery na drugi strani. Ne? Se pravi, če ti vse to bi imel, ne bi pa zato v resnici potem dostavil kar, za kar si tam, to je problematična ambicija, a ne? Ja, a ne? Se pravi, drugače pa ne vem, vodenje samo izvira iz psihološke potrebe skupine ljudi, a ne? Da je med sabo organizirana. Ampak, da pa nekdo iz posameznikove skupine reče, v redu bom pa jaz potem vodil, a ne? Je pa od pamti veka tako, da je vodja potem imel boljši status, ne, več plena in tako naprej. Ne. Se pravi, s tem, tega ne smemo problematizirati. Ne. Dejansko teoriji rečemo, ljudje so strukturiranje časa pripravljeni boljš plačati. A ne. Se pravi, ta, ki pove, kako hišo zgraditi, je prav, da je plačan več kot ta, ki jo gradi. A ne. Ta, ki, ne vem, organizira 100 drugih, da delajo, je prav, da razumemo, ne, da njihova potreba, da imajo strukturo, da vejo, kako nekaj delati, sodelovati, kaj se njihove vloge, ampak ponavadi je ta zato
ima boljši socialni status. Tega nikoli ne smemo videti kot slabo ambicijo. Da reči, bomo nek socialističen na nogi, ko se je potopil. Se pravim še enkrat, problem je, ko gre za prikrite ambicije, se pravi, jaz bi nekaj imel, ne bi pa potem za to nič nazaj dal. To je problem. Okay. Ja, mogoče se še jaz navežem na isto temo. Jaz mislim, da je težava v tem, kaj je primarna motivacija. Ne, če je primarna motivacija denar, rezultat ne bo zelo verjetno na dolgi rok pravi. A ne? Isto je tudi mogoče s podjetjem, ne? To so prej govorila, če je dobiček primarna motivacija podjetja, jaz dvomim, da na dolgi rok to podjetje lahko trajnostno deluje nekaj časa že, se poznamo, ampak ko družba prepozna, da od tega podjetja v resnici nima prave koristi, ampak da je to nek, da jih molze, tako da rečem, potem je to podjetje obsojeno na vzdola. Ne. Mislim, da mora vsak vodja tudi imeti primarno motivacijo, tako kot je Ilijana rekla, da si želi nekaj v podjetju dobrega doseči, seveda pa mora tudi pričakovati in tudi podjetje mora pripoznati, da tukaj leži odgovornost, ki mora biti plačana. Ne. Tako da je res, da mi se šele zdaj učimo to, tudi jaz sem postal direktor iz dobrega delavca, ne. In to je v naši zgodovini in torej v naši kulturi in je težko to izkoreniniti na hitro, tako da se učimo zdaj, kako dejansko postaviti vodjo, zato ker, če si ti 20 let na nek način tudi pričakoval, da boš zdaj ti vodja, ne? Zdaj pa kako ozavestiti človeka, da morda pa ni najboljša izbira in da je boljša izbira nekdo drug, ki pa je morda manj izkušen tehnično, zraven moš pa seveda temu, ki je pričakoval nek status, tudi ponuditi primerno delovno mesto, ne samo po statusu, ampak tudi po zahtevnosti, a ne? Ker človek, vsaj tehniki, nismo zadovoljni, če nimamo izzivov pravih. A ne? Tako. Vprašanja. Kdo se bo prvi v pogumu? Až ga kar določil. Aha, čakajte, vam dam kar mikrofon, da ni treba. Res treba. Sem imela vprašanje, pa je gospod Peter že malo odgovoril. Malo sem tudi firpčna, omenili ste veliko nekih testiranj, ki ste jih upravili za vodje. Verjetno se je, ki je pokazalo, da pa te kompetence niso tiste, ki bi jih želeli pri vodjih. Kakšna so bila vaša dejanja potem? Ja, mogoče smo imeli srečo, a ne, da smo tudi pod vodenjem Mihe in s pomočjo njegovega znanja izvedli testiranje, preden smo povabili posameznike v vodstvene vloge, tako da tukaj nismo naredili napake. Zdaj, če naredite to post festom, da že imate vodjo, a ne, vam to lahko pomaga, ker vam pokaže, kje je nekdo šibak in kje ga krepiti. Določeni stvari se da, a ne, včasih se da iz nekoga, ne, iz dobrega sodelavca, narediti to tranzicijo, da postane dobri vodja, ampak zato so potrebni res kvalitetni treningi, tudi coachingi, a ne. Zdaj pa vprašanje, koliko je to odstopanje, ne, dejansko od želenega. Ne. Pa kakšen je bil pa namen, da ste testirali in to ugotovili? Aha, tako pa sprašujete naprej, če bi bilo, kaj bi bilo, če bi bilo. Ja, bi še jaz dve stvari povedal, kateri je vprašanje, ki si ga ti prej postavil, pa niti nisem odgovoril. Tukaj gre za identitetni prehod v resnici, a ne? Se pravi, kdo sem, a ne? Kdo sem in kaj tam delam. A ne? In zdaj, a veste,
Za stroko se ljudje dolg časa pripravljajo. Ne, mogoče že v srednjo šolo hodiš, na fakulteto hodiš, ne, imaš 6-7 let delovnih izkušenj, potem pa reče, bi bil vodja. Ne. In vidiš, da je vsaka celica tvojega telesa je natrenirana biti strokovnjak na tistem področju. Ne. To je mogoče lahko, ko prvič starš postaneš. Ne. Čeprav je to zdaj neko dejstvo, objektivno, biološko, otrok je tam, a ne, še ni nujno, da si prv dan starš, tist funkcionalen. Ne. Možete, recimo, če je, ne, da si predstavljati, nekdo, ki je še mlad, pa je bil študent, pa žurer, pa faca velika, zdaj bi postal oče. Ne. Ta mora kar malo dojeti svojo realnost novo. Ne. In mora narediti identitetni preskok, mora upustiti ideje stare, kdo je in kaj naj počne in kako naj običajno preživlja svoj dan in začeti drugače živeti. Nekaj podobno je tudi pri vodenju. Ne. Je pa, potem se pravim, milijone celic nas kriči, da smo strokovnjaki, samo ena skromna se pa zaveda, o, ravno sem postal vodja, kaj pa zdaj. A ne. In je treba nek support dati. Ne. In support najprej morate znotraj organizacije ponuditi, da novo nastale vodje vključite v vodstvene time. Da vidimo, da je zelo pogosto v podjetju tega ne počnejo. Ne. Se pravi, ljudi kar pustijo. Ratos je vodja, še lihtko se, rekel, predvsem svoje socialne in komunikacijske potrebe zadovoljuje z unimi ljudmi, ki je bil prej član ekipe. Sam sebe prepoščen, ne ponudijo mu nekega kompetenčnega razvoja, samo vsi so čas pol leta razočaran, da slabo vodi. A ne, in v bistvu je postal vodja predvsem taka oseba formalno, ne pa psihološko, ne kompetenčno. A ne. Tako da recimo na naših treningih, ko imamo recimo vodstveno akademijo, po mojem, da kar ne, res 4-5 dni prav temu posvetimo na začetku, da do teh premikov pride in res najbolj živem, ker pa en četrti dan, ko nekdo sedi tam, pa, no, ker pa vidiš, da je ta preboj na redu. Ne. Zdaj, to je en srbski pregovor, je ne može seljak iz sela, a selo nikako je seljaka. Ne, ne znam tako rekel, tudi mi gremo lahko iz pozicije strokovnjaka, ampak ta strokovnjak ima danca in kukar noče z nas vanjeta. Ne. In pa je rekel prav to, da imate znotraj podjetja vključenost ustrezno v vodstvene time, da imate kompetenčen trening, da v podjetju poteka tudi proces vodenja. Tudi to rad bi povedal, veste, v mnogih slovenskih podjetjih vodenje kot proces ne obstaja, kot kompetenca ne obstaja. To je tako nek zazraven. A ne? Ko še mu pa njih cajt pet, pa še malo vodati. A ne? Če pa rekel, ne vem, vidimo tako po strukturi časa, če pogledate recimo registracija časa, če gre nekdo kadit, manj označi. Če imaš projekt pa 1415, označaš, pa ure sem delal na projektu. Aha, recimo sem na, ne vem, na grem na prodajni sestank. Rekel, zdaj pa jaz kot vodja rabam, ne vem, 6 ur, da bom naredil analizo delovanja svojega oddelka. In boste videli, da v mnogih podjetjih sploh nimajo v strukturi časa nikjer opredeljeno časa za vodenje. Ne? Se pravi, vodenje nekaj, kar narediš tako, by the way, imaš lih cajt, pa pa ki jih dosti en zopr, da se s tem začneš ukvarjati ali pa malo zvečer nekaj delaš. Ne? Sam to ni. Vodenje je primarna funkcija nekoga, ki je vodja, ne, zato rab mogoče, ne vem, 40% svojega časa v določenih aspektih, več, na katerih manj, a ne, če znotraj organizacije tega ne vidite kot proces, če ni dovoljenje za te resurse, če ni kompetent za te resurse, dejansko vodstvena stroka ne more funkcionirati. Vodenje je stroka, a ne, in je pa sveda razlika. Ne? Če nekdo strojni inženir, je pač strojništvo stroka, ne? Če pa hkrati ta tudi vodja proizvodnje, pa potem, če vodi 150 ljudi, neskončno bolj pomembno, da v njih 150 ljudi med sabo učinkovito dela, kot pa da je on osebno da on 6 ur konštruiral za računalnikom. Razumete? Ne? In ta prehod se naredi sam, če je organizacija za to dovoljenje, podpora, viri, usposabljanje in tako naprej. Ne? Enostavno ne moreš na 2 stolih sedeti učinkovito, to je dejstvo. Ok, ne, upam, da sem kaj odgovoril. Ja, tudi mi smo bili tako podjetje, kot je ravno kar povedal, a ne? Se pravi, vodenje je bilo zazraven, ker si dober delo, si lahko še malo vodo popodan.
Sigurno si lahko ogromno pomagaš z raznimi coachingi, izobraževanji in tako naprej. Ko pa enkrat podjetje prepozna potrebo in dobrobit strukturiranega pristopa k vodenju, potem je pa to pametno načrtovati vnaprej, se pravi, da se s testiranji in tako naprej prepoznava potenciale in se jih potem razvija za vodje, za zadeve, ki jih kot v viziji vidiš, da bojo potrebne. Ne? Tako da nek strukturiran razvoj je sigurno mnogo boljša pot. In ja, ko naraste kompleksnost sodelovanja, ne? Ker ne morem reči, da nismo bili uspešni prej, ne? Seveda smo bili, ampak je kompleksnost sodelovanja je dovoljevala, da si lahko vodo zazraven. Ne? Potem pa enkrat greš čez to mejo in to ne gre več. In zdaj, če te to preseneti, seveda imaš več težav, kot če si to uspel prej napovedati in si že kaj pripravil za tisti čas, ko to nastane. Hvala vam vsem trem. Zdaj, en pod vprašanje bi dal na to super istočnico. Je, Miha, zdaj v vaši praksi, ne, ste morda videli v Sloveniji kakšne primere realizacije, da recimo uspešno direktorico kadrovske, Iljano, prestavijo preko na mesto direktorice nabave, direktorice financ, direktorico prodaje. Se pravi, da dejansko rekel, pomaga organizacija vodjem to identitetno krizo hitreje, rekel, prebroditi. Zdaj, se pravi, čeprav zastopim, kaj bi bilo, če bi Iljano prestavil na drugo direktorsko mesto, ali kaj? Ja. Ne, jaz ne bi čist negiral pomena stroke. Stroka je pomembna. A ne? Vodenje je tam zaradi stroke. A ne? Tisto, recimo, da vodje ni strokovnjak, je lahko samo v res, res močno strukturiranih organizacijah ali pa področjih dela. A ne? Recimo je primer, delali smo kar nekaj let z Revozom. Oni so uvedali v enem obdobju nočno izmeno, so 500 ljudi zaposlili vod in so imeli veliko lakoto po kadrih, a ne? Tudi vodstvenih. Nekaj smo potem te vodje izobraževali. Recimo in so bile situacije, ko so vodje bili, to pač neki delovodje na dolno proizvodnah, čist iz drugih strok. Prav, recimo ena gospa je bila slaščičarka, recimo, ki je vodila tam, ne? Ampak je bilo možno, zato ker je proces v Revozu tako strukturiran, razumete? Kar pomeni, da vodja ni vir strukture, je prenašalec strukture, a ne? Se pravi, če je vodja tak, ki mora pravzaprav on določati, a ne? Neko strategijo za doseganje cilja, razdeliti naloge, razdeliti vloge, postaviti proces, se pravi, da ima vlogo vodje in menedžerja tega procesa, ne? Potem se na stroko morajo spoznati. A ne? In tle gre samo za drugo perspektivo, kako se stroke lotimo. A ne? Se pravi, v eni fazi jo izvajaš, a ne? V eni fazi jo pa menedžiraš in vodiš. To je razlika. A ne? In je, recimo, ne, v RLS-ju bi nekdo, ki je popolni outsider, ne bi dolg časa preživel v nobeni skupini, a ne? Zato ker je to kompleksno delo, toliko so strokovnjaki, da ga prvič bi ga že težko sprejeli odnosno, ne? Če bi tam prišel cvetličar za vodje razvoja, recimo. Ne? Pa če bi bil še bolj več vodenja, ne? Ga ne bi mogel sprejeti. Ne? Po drugi strani pa tudi on dejansko ne bi mogel voditi, ker ne bi razumel, kaj oni tam delajo. Ne? Te moramo sam zastopiti, da vodenje pa stroka niste v konfliktu. A ne? Mi doskrat vidimo na treningih, da pa ljudje mislijo, ja, kot vodenje govorijo, pa je moja stroka ni v redu. Ne, super je, se zato je vodenje. Ne? Samo šele, recimo, da si predstavljati, ko imaš skupino 10 ljudi in vodja ne vodi, ampak dela cele dneve in ga zdaj v njih 10 predvsem njega čaka, kdaj jim bo kaj dal, a ne? Vse stoji, vse slabo, vse težko. A ne? Ali pa drugo,
skupino, kjer pa vodja dejansko ne, razmisli, postrukturira, naredi vodne sestanke po vodi, ki vsi grejo delati, ki so vsi upremljeni, ki so vsi motivirani, v desetih pa se šolo od projekta, ni problema. Ne. Ne, in takrat bomo videli, da je prav ta vodja dal stroki šanso, ne, on ta prvi jo ni dal v resnici. Ne. In, motiv za vodenje vedno nastane, ko je naloga prevelika samo za eno osebo, razumete? A ne? Če rečeš, mater, ta cilj je pa tako velik, da habam 10, ja, potem moraš to voditi. A ne? Pa še vedno je vse skupaj tam zato, da bo rezultat iz stroke nastal. Tako da vodenje ni v konfliktu s stroko, vodenje je usmerjanje stroke. A ne? Razumete logiko? Tako da tle je dejansko, ne, meni, recimo se spomnim zelo dobrega primera, ko smo imeli vodstveno akademijo v Iskratelu, zdaj pa se drugače imenuje podjetje. In je zelo, zelo mlad vodja bil tam in inženir, ki je tako in deveti dan vodstvene akademije prišel pa je rekel, zdaj šele vidim, da sem svoji stroki dal priložnost, ki je začel voditi. Razumete to? Prej, ki je hotel vse on narediti, je pač niso imeli. A ne? Zdaj jim je dal. Točno to si pojasnil, kar sem želel, tako da hvala. Tudi ta primer, ne, to je, od odzum gledaš, recimo odlih primer Revoza je zelo zanimiv, ne, tam dejansko res, reko, zaradi velike te strukture, ki jo ima koncerna, ne, si lahko to privoščiš, ne, da kroženje, res popolno horizontalno kroženje vodi. Zdaj, kjer pa vodja more nositi tudi strukturo pa stroko, je pa točno tako, kot si povedal. Novo vprašanje. Prej sem zasledila eno izjavo vezano na zavzetost delavca pa na trud, da pa še vedno ni efekta pa rezultatov. Zdaj, glede na to, da ste to izpostavili, ste se verjetno s tem srečali in poskušali nekaj na tem področju narediti. Zdaj, po vaših izkušnjah, koliko časa je trajala ta transformacija? Zato, ker ko začenjaš posegati v spreminjanje, mogoče načina razmišljanja, se delavci lahko dosti krat vzamejo to kot nekaj slabega. In spreminjanje najprej njihovega načina razmišljanja, da je to samo dobro za njih in da potem način razmišljanja dovoli, da se nekaj novega naučijo, je proces, ki traja. Koliko časa se vi potrebovali, da ste to spremenili? Ja, spremembe so težke, to vsi vemo. Tako da pri nas zdaj to traja eno leto. Pa nismo še na koncu poti. Je pa res, da ni, mogoče ti kultura pomaga, ne? Se pravi, zdaj s to transformacijo smo in bomo še upeljali to kulturo razmišljanja. Tako da računam, da naslednje spremembe bi morale biti lažje v tej smeri. Ne? Ampak za prvo pa sigurno. Ne? Je pa res, da podjetje naše je kar staro, ne, 37 let, tako da, če smo delali 35, 36 na en način, se pričakuje nekaj odpora. Ne. Iljana, pa bi mogoče z vaše strani, kako se prihaja do sprememb, kako moment sprememb vzbuditi? Ja. Najlažje gre takrat, ker že malo zaboli, ne, takrat je interes. Ne. Ampak strani zaposlenih, če govorimo o množici, ne, je to težje. Ne. Mogoče, če začnem na začetku. Preden smo se mi česarkoli lotili, ko smo postavili novo organizacijo, smo imeli tudi razumevanje, kaj vodenje je imel vsak čisto po svoje. Se pravi, tudi tukaj nismo imeli skupnega imenovalca. In kaj smo naredili? Še preden smo sploh šli v testiranje, smo skupaj z Miho izvedli 30-urno delavnico, rekli smo komunikacija, pravzaprav je bilo tukaj notri vpleteno tudi veliko razvijanja čustvene inteligence, da smo se naučili poslušati druge, slišati druge, se naučili prepoznavati svoje občutke, obvladovati sebe, znati na pravilen način komunicirati, se čisto tista abeceda,
abeceda čustvene inteligence in komunikacije. In od tukaj naprej smo začeli graditi. Moram reči, da je imela ta delavnica, in pa se bo mogoče malo tako slišalo, a ne, malo nenavadno, ne, je imela poleg še ene naslednje, ki bom tudi omenila, največji učinek. Večji kot potem tista 60-urna delavnica vodstvena. Tam so se pač pridobivala neke vodstvene večine, ampak ta je imela tako odmev, toliko enih povratnih informacij sem dobila, ko so se ljudem spreminjala življenja, privat življenja. Nekdo je pa šel pa mi je rekel, to bi moral izvedeti, preden sem imel družino. Ne? Ampak to zdaj mi prav pride. Neki konflikti, ki so bili prej stalnica v podjetju, taki majhni, so zginili. Tako zginili, ne da so se zmanjšali. Ne? Res pa je, da je bilo takrat to delavnico vključeno, mislim, da skoraj 30 zaposlenih, kar je bilo takrat približno, ne vem, tretjina, ne? Tudi to. Simo pomaga, ker smo potem vsi se razumeli med sabo, govorili isti jezik. In ko smo nastavljali neko spremembo na področju proizvodnje, zdaj govorim osnovna šola do mogoče četrta stopnja izobrazbe, tudi starostna struktura pestra, smo šli s 25-urno delavnico čustvene inteligence noter. In potem smo šli z uvajanjem spremembe. Ko so bili pripravljeni, ko so slišali, ko so razumeli, ko so zgubili strah, na tak način se lotevamo. Mogoče ni pravilo, da se tako dela, ampak nam je to preizkušen recept. Ne? Začeli smo pa z Miho. On nam je tle odprl, kaj je potrebno. Ne vem, a smo odgovorili, ali je še kakšno? Hvala lepa, pa Miha, tvoj pogled. Ja, jaz mislim, da je pri spremembah vedno treba na nek način razumeti občutke drugih, pa potrebo po nekem, ne vem, vsaj po nekem strinjanju, razumevanju. Po drugi strani moram pa vedeti, da ne bi do sprememb nikoli prišli, če bi ali pa vstopili v njih, če bi vedno samo čakali, da bojo pa zdaj vsi za, pa se dovolj v redu počutili in podobno. Ne? Recimo, jaz bom tako rekel, ne, vedeti morate, da je uvajanje sprememb in vodenje nasploh je usiljevanje idej, orivanje idej. A ne, to ne mislim zdaj tako, kot agresivno, ampak gre za sam proces. A ne, recimo, če jaz danes, recimo, če bi rekel, danes smo mi dogovoreni, da smo tukaj do 12:30, a ne, in bi rekel, no, ampak bomo presenečeni za vas. V bistvu bomo potem še na izobraževanje in ste do 2 tukaj vabljeni. A ne? In bi videl, da vam podre vašo strukturo časa in marsikdo ne bi tukaj ostal ali pa bi bilo nelagodno, če bi mogel ostati. A ne? Ker je ta ideja, da bomo od 12:30 do 2 tukaj urinjena ideja. A ne? In tako imajo tudi vaši ljudje ideje, kako se dela, kaj bo on delal, sploh če je navajen, če že par let rutinirano dela. In kadarkoli boste prišli z novo idejo, je to urivanje novih idej, razumete? In eni ljudje ne bi nikoli sami spremembe naredili. Ne? Zaradi tega morate vedeti, da je zavedanje tega zelo pomembno, zato da smo empatični, da pravilno menedžiramo te, rekel, čustvene procese v podjetju, da pravilno motivacijsko ne govorimo in podobno, ne? Ampak hkrati pa te odpori, ovire, strahovi ne smajo biti potem legitimizacija, da se spremembe ne naredi. To je pomembno. Ne? In potem je pa treba nek odločen korak vedno. A ne? Vedno. Jaz tudi podjetja vabim, vedeti morate, da kdaj to dolžino, koliko časa nekaj traja, pa koliko je to težko, odloča vodstvena komunikacija. Ne, če predvsem v vodje goral, ja, spremembe narediti je ful težko, to vsaj ene 3 leta trajalo. Ne. To, če bote rekli, ne, dajmo F10 funkcijsko tipko na računalniku začeti uporabljati za nekaj, boste 4 leta ovali, razumete? Ne, v resnici pa to za 5 minut, če vi rečete, do jutra morate vsi to uporabljati. A ne. In jaz bi rekel tako, da kaj je res kapaciteta sprememb, se spomnite unega obdobja, in kaj je bil 16. marec, ki je prišel 2020, ki je bil prvi lockdown, koliko sprememb ste v podjetjih v 14 dneh naredili, a se spomnite tega? A ne? Ste kar nekrat kupili računalnike, šli delati od doma, bili na kamerah, dali ljudi na čakanje,
procese spremenili, postopke spremenili, procese komunikacije spremenili, procese vodenja spremenili. V 14 dneh nam je vsem to ratal, ste opazili to. No, in to je naša resnična kapaciteta spreminjanja. Okay? Vse ostalo pa jamranje. Okay. Sam nekaj dodam. Na to, kako boste spremembe upeljevali, seveda sledite change managementu, vse je recept, se da lepo, a ne so napotki. Kar zelo vpliva je, kakšna je kultura v podjetju, če je že sicer vključujoča kultura, da so zaposleni ustrezno pravočasno informirani z pravih točk, da vedo, kaj se dogaja, da so napovedi ključnih dogodkov, sprememb pravočasni, to vse vpliva na to, da se potem spremembe lažje upeljujejo, kar razumejo, lahko to nekako integrirajo, svoj miselni proces se nekako pripravijo, pa sej ne, da je fajn, a ne, ampak ne gre drugače, pa se na koncu itak ugotovi, da ne bi šli več nazaj, ne. To je skoraj po pravilu, ne, če se prav uspelje. To sem še hotela. Hvala lepa, hvala vsem. Imamo še čas za eno vprašanje. Konfivi se nič kaj ne dogaja. Se kaj dogaja, Konfiva? Se oproščam, vrstni red me je zmotil. Ne, jaz vprašanja ne vidim nobenega. Ne. Tako da, zdaj ste me pa zmedeli. Ne, se pa, Tim Jan, pa ti vpraš. Zdaj, kar se tiče eno, recimo, imamo. Kam je zginil? To je v bistvu vprašanje za vse, ne, ker v bistvu gre na temo usposabljanja, ne gre na temo usposabljanj. Ne, vsi ste to pot usposabljanja, obreko obe organizacije ste na pot usposabljanja vodi šli, Mihova ekipa pa to izvaja. In sicer vprašanje, kako meriti učinke v praksi. Ne? Kako, recimo, kakšne metrike ste si vi, Peter, recimo, zastavili, pričakovanja iz teh procesov, kakšne učinke vidite in kako je Ilijana to pri vas, ker to že dalj časa traja? Ja, mi metrike šele vzpostavljamo, ampak tist, kar nam je ključno, je zavzetost. Se pravi, ta smo storitveno podjetje in projekti so taki, da mora velika skupina ljudi sodelovati, da je rezultat pravi, a ne? Tako da smatramo, da je zavzetost in odgovornost ljudi tista, ki bo največ naredila. Zdaj zavzetost merimo, ampak seveda je to na predolgo frekvenco, a ne? Enkrat na leto pač ti samo nekaj da, tako da moramo še druge zadeve upeljati. Sigurno se bo pa poznalo na teh procesih, ki niso funkcionirali optimalno. Ne? Tam, kjer so se stvari zatikale, bi se morali to hitro videti, da se ista zatikanja ne pojavljajo več. Zdaj, kako temu dati metriko, pa še ugotavljamo. Ja, zelo podobno spremljamo zavzetost in zadovoljstvo zaposlenih, ravno tako enkrat na leto, na dve leti preverjamo, kako je z vodstvenimi kompetencami in sicer ravno kar smo zdajle v procesu z metodo 360 stopinj s pomočjo transformacije preverimo, kje imamo še kakšen prostor za razvoj, če kje mogoče šepamo. Sicer je pa naša kultura izjemno odprta in komunikacija ni omejena z hierarhijo, strukturo. Se pravi, da pri nas res pogovori tečajo še vedno, čeprav manj kot včasih, ker smo veliki, še vedno so ta neformalna druženja, še tista dva odmora, ki jih imamo dodatno v dnevu in včasih se pohecam in me reče direktor, kako zdaj tam, a ti zvodja, a to tam laufa? Pa rečem, do mene noben ne pride po moje laufa. Ker takrat, kadar nekaj ni prav, potem pridejo kaj vprašati, pa tako malo zavito, kaj
ne, sugerirati, pa ne glih potožati, ampak toliko, da zveš, da, da nekaj je. Ne. Tudi to še obstaja. Ne. In eno stvar moram povedati, ne moram mimo tega. Ocenjevanje vodi z 360, če še niste gotovo, boste tam. A ne. Če so, je v planu, če sodelujete z partnerjem, ki vas pozna, ne, in ko upravlja interpretacije, nekdo, ki ve, kako je podjetje raslo, kako je nek vodja sprejel neko vlogo, kako je rasel v tej vlogi, je ta interpretacija in v bistvu en velik coaching in to je taka dodana vrednost, ne? Ker eno so številke, to lahko tudi mi v kadrovski lepo povemo, ne? Lahko še so na pol coaching naredimo, ampak so določene točke, kjer je boljše, da to naredi zunanji izvajalec. Ne? In to moram reči, da izkušnja, kaj imamo z Mihom in Zano, je iz teh interpretacij grejo ljudje tako, ko bi rekla, polni energije, to so dobri dva meseca, ne? Ni nobenega stresa, nič, ne? Na tako odpornost, ne? To so dobre naložbe. In še eno stvar sem želela prej povedati, pa ni bo priložnosti, pa bom zdaj. Takrat, kadar smo čisto na začetku, ko smo postavili organizacijo, iskali nekega zunanjega strokovnjaka, nekega sogovornika, nekaj nam bo pomagal iskati rešitev in pomagal izpeljati. Smo imeli kar nekaj različnih ponud. In Miha je bil edini, ki ga je zanimalo, kakšno imamo kulturo, kakšne so naše vrednote, kakšna je naša vizija, kaj želimo čez 5 let, čez 10 let, čez 20 let. Vsi ostali so nam ponujali konfekcijske pakete, brez izjeme. In zdaj v teh 10 letih sem tudi in sodelovala in mogoče se pogovarjala z različnimi ponudniki. Eden med njimi je bil tak, pa jih je bilo res ogromno, več kot 30, eden je bil tak, ki je prišel, pripravljen, pogledal je naš kodeks, prebral, katere so naše vrednote in ga je zanimala naša kultura do zdaj. Tako da res paste, ko zbirate, ne, koga boste povabili v hišo. Ja, hvala. Ja, hvala za to vprašanje, zelo dobro vprašanje, zelo, zelo na mestu, ker vložki v tak proces so kar veliki. A ne? Mogoče še bolj pomembno kot finančno časovno. Danes v podjetjih je težje 15 vodi za 10 dni izjeti iz procesa ven, kot pa ne vem, 25 tisoč evrov za to plačati, recimo. Zaprav, tako da res vprašanje na mesto. A ne? In jaz bi tako povedal, da vse, kar mi delamo, je v resnici zelo ciljno. Ta testiranje so prav zato, da lahko cilje postavimo. Ne? Mi postavimo oziroma vedno vsak vodja, ki je vključen v razvoj, saj tako kot mi predlagamo, ne? Individualno merjen se naredi njegov individualni razvojni načrt. Ne? Tako da pri tem individualnem razvojnem načrtu in pri interpretacijah in pri dogovorih o ciljih, ne, bi sodeloval tudi njegov nadrejenje. Ne? Tako da, pardon, ta prispeva, njegov nadrejeni prispeva perspektivo potreb organizacije. Ne? Vodja pač predoči svoje potrebe. Ne? Mi skozi testiranje in pogovor prepoznamo tudi mi, kje so neke priložnosti. Z tega nek razvojni načrt nastane. Ne? In ta razvojni načrt je potem tudi individualni plan za v času, ko je udeležen nekega izobraževanja. Ne? In na koncu pač se mora nek kontrast poznati, a ne? A so ljudje svoje kompetenčne cilje dosegali, a ne. A ne? Mi pogosto delamo na tem, ne samo, da se vodja nauči neke nove veščine, da jo potem izvaja, recimo neke komunikacijske, ne vem, kako prenašati zamisli, ampak res ogromno delamo na tem, da tudi identitetno osvoji svojo vodstveno pozicijo, tudi na osebnostnih stvarih delamo. Zdaj, nismo to psihoterapevtski skupina, seveda ne, a ne? Ampak recimo, prej sem že želel povedati, če recimo nekoga testiramo, pa se skažemo, da določene tudi osebnostne lastnosti mogoče nižje izražene, kot bi bile za neko res lahkotno vodenje potrebne. Ne? Nobenega še nismo rekli, ne smeš biti vodja, ne moreš biti vodja. Ne? Ampak dejansko potem ljudi učimo, kako to presešti, a ne, z nek mindset tam z nekim tehnikam in tako naprej. Ne? Se pravi, meritev tega tipa ne sme biti ogrožanje ljudi pa njihovih pozicij. Ne?
resnic v podporo njihovemu razvoju. Če bo ena firma, ne vem, 15 vodi razvijala, bomo mi omogočili, da bo vsak individualno obravnavan. A ne? In na koncu se mora cilj, ki ga je imel, nekako odraziti, vsaj do neke mere. Ne? In običajno nam vodi rečejo, da so svoje cilje dosegali ali pa presegali. Ne? Se pravi, tukaj gre za neko subjektivni pogled, ne? Kar je seveda pomemben vidik. Ne? Potem drug je, drug način, kako lahko merimo, je sistematičen. Tako, kot je Ljana rekla, recimo imamo checkpoint 360 stopinski feedback vodstvenih kompetenc, zelo kvalitetno orodje, res sodelujemo, smo partner podjetja Profiles International oziroma Profiles Slovenija, uporabljamo njihove assessmente, tam merimo 70 vodstvenih vedenj, nekoga vodja lahko pred razvojem upiše njegov nadrejeni, kolegi vodje, ljudi, ki jih vodijo, on sam, a ne? In če se nekdo zdaj, navemeno, pol leta izobražuje in potem tudi potem nekaj začne tega izvajati, se mora to v drugem letu ali pa čez dve leti v ponovnem assessment to odraziti. In v nekih podjetjih grejo toliko delač, da na podlagi tega tudi postavljajo KPI s temi meritvami, da tudi na uspešnost vodi pri plači, recimo. Po drugi strani pa to lahko jim pokazatelj, ne, tako je prej Ljana povedala, da so zelo pozorni na majhne dinamike, a ne, lahko res vodjo upazujemo, še vzdržuje nek nivo vodenja odnosov, ki je padu, je napredovo, tako zelo individualno vidimo, tako da 360 je zelo objektiven način merjen. Ne. Tretji način je pa ta, da mi vedno ogremo v neko res organizacijsko spremimo podjetja, tudi z vodstvom postavimo cilje, kaj bi mogel biti drugače, ne, se pravi, zakaj sploh trening sploh je v generalnem smislu, ne, recimo primer, recimo, da vodstvo reče, ja, naši vodje nikoli skoraj ne prenesejo tisk, se mi gor v kolegiju menimo, ne pride dol do tistih v procesu v proizvodni, imamo zaradi tega zastoje in tako naprej, ne, in to je pojav, ki ga lahko vidiš, a ne, ko se to sprosti, ko pride do prenosa zamisli, ko proces izteče, a ne. In je to nekaj najboljšega, ne, recimo, ponavadi mi tudi preden se trening začne jaz ali pa kakšen mojih kolegov s strateškimi vodjami sedimo in razpravljamo 6 do 10 ur, zakaj sploh ta organizacijski razvoj se je, a ne, in tam neki cilji nastanejo, ne, ki imajo potem zbrav na pojavno raven na procesih podjetja, ne, in se morajo tam odraziti, a ne. Recimo, spomnim, da lanskrat smo delali, recimo, s podjetjem smo začeli delati Gabriel Aluminium, a ne, in mi recimo direktor pred kakšnim mesecem dal feedback in rekel, a veš, zdaj pa tam uni procesi, recimo na ravni middle managementa, pa zdaj bistveno bolj delujejo, ne, dosežemo to, dosežemo ono, ne. In tudi lahko opazujemo kontrastno, če imamo cilje za te procese postavljene, ne. To je tudi ten način meritve, ne, da vidiš efekta, ne. Četrta stvar je, da se vam to začne odražati v meritvah ostalih KPI-jev, vezanih na rezultate. Ne. Mi recimo, vem, do kakšnih podjetjih so prišli do nas, pa so rekli, le, mi imamo letos 25% boljši poslovni rezultat in presežemo, nismo v podjetju drugega naredili kot razvoj vodi. A ne. Še peti način pa je, da dejansko veščine, ki jih mi učimo, to bi pa seveda mogli potem znotraj podjetja narediti, da iz tistega, kar mi učimo, oni to posvojijo kot nek postopek, a ne? Recimo, kar če bi rekel, ne, če uvajaš prodajalce, pa imaš postopek prodaje, ne, bi vodja mogel ta postopek na nek način spremljati, opazovati, pripeljati do tega, da ti ta postopek izvaja in to je nekaj, kar lahko ti na pojavni ravni vedenjski opazuješ, a ne? In tle bi tudi lahko na ta način merili, da bi določene veščine mi v nekem podjetju jih poenotili kot enoten standard in jih opazovali kot postopek, jih merili s KPI in podobno. Ne, samo to seveda ne gre brez njihovega angažiranja. Ne, seveda. Tako da vse to so načini, kako lahko merimo. Ne. Nekje se tega v veliki meri poslužujejo, tako kar RLS, nekje se jim zdi to preveč energije in denarja. No, da pa se, no, to hočem povedati. Okay. Zdaj, če Mihovo strukturiran odgovor povzamem, če si želimo
nekaj izboljšati, pol bomo to merili, ne? In tega se ne smemo bati, če si res želimo kaj izboljšati. Ne? In pol je pa načinov zelo velik. Ne? Tako da, hvala lepa za tak strukturiran pregled. S tem zaključujemo današnje druženje in bi prosil sogovornike, da v bistvu podelijo neko zaključno misel na svet. Peter, kaj bi svetoval drugemu kolegu direktorju, ki ima določene organizacijske izzive organizacijskega razvoja? Ilijana, kaj bi svetovala kolegici v drugem podjetju, kjer vidiš, da prihaja do tega? In Miha, kaj pravzaprav je tisto, kar bi naročnika, potencialnega naročnika vprašal, da bi mu dal misliti, ali je že pripravljen za to, da sploh gre v nek organizacijski razvoj? En na svet, ali kaj? Sigurno bi bil primarno, da si zamisli, kje bi moralo podjetje biti, kakšno bi moralo izgledati, in si kot vodja dovoliti, da na druge vpliva, da pride do tega. To je recimo tudi delno meni manjkalo, ne? Nisem si toliko strukturiral slike, kako bi moralo podjetje izgledati, niti si nisem dal dovoljenja, da bi vplival na druge bolj asertivno ali pa dovolj asertivno, da bi do te vizije prišli. Ne? Ja, dolžnost HR-a je, da odstira tisto, kar mogoče nadrejeni ne vidi, ker ne pozna toliko področja. To je prav naša dolžnost, ker ko bo prišlo do točke, ko bo šlo kaj narobe, vas zna direktor vprašati, zakaj pa niste to izpostavili. Tako da izpostavite, brez strahu. Če situacija še ni zrela za spremembo, ne vse spustiti, držite stvari, raziskujte dobre prakse, iščite kakšne zunanje sodelavce, mrežite navzven, mrežite navznotr in ko bo zrelo in bo padla odločitev, boste pripravljeni. Tako da, to je moj nasvet, pa zelo preudarno zbirajte zunanje sodelavce, pozanimite se, kje so kakšne dobre izkušnje, ker če se enkrat naredi napaka pri ali treningih ali pri uvajanju neke spremembe, je zelo težko pol to popraviti, ker se dobijo zaposleni slabo izkušnjo in potem rabite trikrat več časa, da to slabo izkušnjo povozite z dobro, preden lahko spet zaživi. Hvala. Zdaj, jaz bi mogoče rekel tako za zaključek. Jaz sem res prepričan iz tega mojega 20-letnega dela z ljudmi, z vodjem zadnjih 15 let, in organizacijam, da nobeno podjetje, nobena organizacija nima večjih zalog, kot so v neučinkovitem vodenju. Nikjer, verjemte. Nobena organizacija nima več zalog, kot so v neučinkovitem vodenju. In recimo, to se pojavi tako, recimo, in primer, smo eno podjetje prišlo k nam in so imeli 10 milijonov prometa, pa 500 tisoč evrov plus vsako leto nekih stroško zaradi reklamacij, napak, podvojitev in tako naprej. In večina teh stvari seveda je bilo zaradi nefunkcionalnega vodenja, ne, ki se potem odraža v odnosih, procesih in tako naprej. In ko so me tam vprašali, če bi se to dal rešiti, sem rekel, ja, jaz mislim, da bi se dal, tam pa ta proces, mogoče ne bomo lih za 500 jurjev to zmanjšali, mogoče bomo, ne, vsaj na 200 spravili, ne. In so rekli, ne, koliko bi pa to stalo? Sem rekel, jaz mislim, da bo to en proces med 40 in 50 tisoč evri. So rekli, zato pa nimamo denarja. A ne? No in lahko se vsi na tem zamislimo, ker podobno funkcioniramo. Ne? Se pravi, non-stop hranimo svoje probleme z energijo, s časom, z denarjem, rešitev pa ne. A ne? Veste, tudi pri ljudeh je tako, nekdo, ne vem, je bolan, ima težave, recimo, ne vem, je doma in na bolniški tisoče in tisoče evrov zgubi, a ne, mesece, časa, pa rečeš, samo plačniško, pa nekdaj zdravniku, ko to stane 150 evrov, a ne. Tako ljudje funkcioniramo. Vse je sveno, da bi bilo bolj, da ne bi bilo čakalnih vrst, da ne bo pomote, samo pač tako je. A ne, zato bi jaz vodjo vprašal, a ne, a si še vedno pripravljen plačevati svoje probleme, a si pripravljam plačati svoje rešitve.
In takrat, takrat je odgovor za rešitve, potem je čas za organizacijski razvoj. S to mislijo, ki jo vzemimo sabo, tudi zaključimo današnje druženje. Hvala vam vsem, ki ste prišli v živo. Hvala udeleženkam, udeležencem prek spleta in se veselimo naslednjega druženja. Res iskrena hvala gostitelju, transformaciji, Mihi in ekipi za to prijetno druženje in gostoma, da sta sprejela izziv. Hvala lepa.